Dobar večer, spoštovane dame in cenjeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa. Dobrodošli na Sport klubu. Tako, pa gremo res v sam finiš letošnje sezone prve lige. Telemah zadeve še niso povsem jasne, vsaj za kar lepo število klubov, ne? Tako da zadeve ostajajo odprte za konec tega tedna, ko se bo odločilo o Evropi, na nek način tudi o tem, kdo bo še imel možnost za obstanek, kdo pač ne. In ne nazadnje, kdo bo začel evropsko tekmovanje v drugem krogu, kdo pa že v prvem, kar se tiče kvalifikacij za konferenčno ligo. To je pomembno, kar se tiče iz vidika drugega mesta na prvoligaški lestvici. Današnja oddaja bo izjemno bogata. Vklopili se bomo tudi v dogajanje mlajše selekcije. Imamo dva super gosta, imamo ogromno izjav, ogromno komentarjev. Enostavno se čuti to na nek način vrelišče, ki nas bo kmalo zajela ta euforija. Dejan, kako si? Dobro večer. Super, res se veselim od svojšnje oddaje, tako kot si rekel, ogromno zanimivega, dva sijajna gosta, kmalu ju bova predstavila. Tekle bodo tudi solze v naši nocojšnji oddaji, boste videli kasneje, o čem govorimo. Pred nekaj trenutki so bili izbrani tudi najboljši posamezniki lige. No in govorili smo z najboljšim trenerjem in z najboljšim posameznikom. Vse to čaka v naši nocojšnji oddaji. Jasno tudi sodniški pogled z Damirjem Skomino. Vse to v oddaji pod prečko. No in pod prečko nocoj prvič gostimo tudi Jakob Jola. Vselej smo zelo veseli, ko so pri nas aktualni članski reprezentantje. Vselej smo zelo veseli, tudi ko je z nami naš stalni strokovni sodelavec Mitja Viler. Zato dober večer Miti Vilerju in Jakob Jolu. Dobar večer. Dobar večer. Malce sem prisluškoval vajnemu pogovoru, nista govorila niti o nogometu, niti o smučanju, ki je bil svoj čas, lahko bi rekel, celo prvi šport. Jakob Jola, tudi o tem bomo še govorili, pač pa o kolesarstvu. Ne? Zdaj so aktualni dnevi. Giro je vtekel, tako da smo mogli malo pokomentirati. Dobro, Jaka, vi igrate v Italiji, verjetno v Italiji še toliko več govora o tem. Čeprav tudi v Sloveniji, glede na to, da smo postali kolesarska velesila, jasno, veliko časa namenimo tudi temu. Mislim, da smo zdaj, ker mi bolj trenutno smo mal pred Italijani, aktualni trenutno v kolesarstvu, tako da Italijani ne komentirajo trenutno to, ker so bolj v zadnju, bolj tiho, bolj spremljajo Rogliča in ja, bomo videli, zdaj mu lahko uspe na koncu. Mitja, brez dlake na jeziku, z Mitjo bova normalno na ti, kaj ti je naš strokovni sodelavec, sodelavce jasno tikamo. Brez dlake na jeziku sprašujem za to, če smo še pri kolesarstvu, se je največji konkurent do danes našega šampiona ustrašil ali je resnično zbolel? Kakšen je tvoj občutek? Bivši selektor Martin Hvast je rekel, da se je ustrašil. Ne vem, čudno je, to je jaka rekel, čudno je to, da je Remko včeraj kar oddal svoj pozitiven COVID test. Nismo še videli, da tisti, ki je vodilni, se kar tako zlahka preda majico še pred prostim dnevom, ampak to so debate za neke druge kanale. Sem me zanima, če ti gledaš kolesarstvo na Rai Du ali na Eurosport. Ne, smo GCN. Vse lahko izveste v oddaji pod prečko, nocoj tudi o kakšnem drugem športu, saj za začetek. No in Jakob Jol se na začetku ni ukvarjal samo z nogometom, to verjetno že veste, ampak zdaj Jaka želimo izvedeti malo več. Malce boste morali dati na pauzo kolesarsko debato. Jaka, gremo k alpskemu smučanju. To je bil vaš prvi izbor pravzaprav, ne? Ja, en familiarni izbor. Bolj, tistih letih je še bolj familiarni izbor, so se mi zdi ne toliko individualni, ampak ja, skozi leta je bilo tudi smučanje del mojega življenja, eno lepo obdobje, zelo lepo se velik naučiš vseh športov, se mi zdi, kjer mi se ukvarjaš in ja, smučanje mi je velik dalo skozi leta. Ampak ja, pol skozi nekaj časa pa sem vseeno videl, da je nogomet moj prvi šport, sem se prav odločil. Prav je istočasno nekaj časa tudi nogomet po smučanje verjetno? Ja, nekaj časa istočasno. Vse, smučanje je idealno, da lahko istočasno delaš, po zimi se smuča, po leti se igra nogomet, tako da
je, kar se tiče, idealna kombinacija. Ampak ste pa živeli praktično pod smučiščem, ne? Ja, zelo blizu kop, da je eden od boljših smuči slovenskih. Opa, reklama. Ja, malo reklame mora biti. Jaka pa bolj za hitre discipline, na polno? Ne, smo bili še malo premladi. Zdaj boste presenečeni, ko bo Jaka povedal, da je bil državni prvak Veleslalom. Ja. Imamo državnega prvaka v Veleslalomu, zdaj je državni prvak v nogometu, Mitja? Mitja Kunc, Tina Mazen. Ja. Državni prvak v nogometu nisem bil še. Aleš Gorza, Majo, Koroška se. Ne, državni reprezentant, to sem mislil. To pa je. Prvak še nisem reprezentant. To mogoče še pride, ne? Ampak v letošnji sezoni z Udinezem zagotovo ne. Včeraj ste izgubili v Firencah, ampak verjetno se raje spominjate tiste zmage pred tednom. Zdaj so pred vami še tri zanimive tekme, predvsem ti dve doma, Lazio, Juventus, verjetno bo tudi navijačev iz Slovenije kar nekaj. Ja, pa te tekme vedno smo dobro odigrali, letos te velike tekme doma, smo jih večina tudi dobili, razen Napolja, odigrali 1-1. Nekaj posebnega, veliko mojih prijateljev, družine, punca pride na tekme, vse je skupaj zelo blizu, tako da res so bile zelo lepe tekme letos. Tri tekme še do konca, pa da probamo priti med 10. Eno bolj legendarnih obdobij Udinezeja, zdaj že več kot desetletje nazaj, ko se Udine uvrsti tudi v Ligo prvako, takrat v eno zelo zanimivo skupino z Barcelono. Mitja, se spomniš verjetno tega, ne? Se spomnim, kako je v play-offu en igralec Udinezeja zgrešil ne smete, ko sem rekel Marko Tolič. To mi je bolj ostalo spomnil. Ti se znaš povezati tudi našo ligo. Jaka, a duh Udinezeja iz Champions Lige, se pravi iz nekoga, ki je vendar je tam tudi že bil, še vedno živi ali so pričakovanja cilji zdaj nekoliko drugačne v kluba? Ker tisto tudi bil še star stadion, Friuli, zdaj se je zadeva zelo modernizirala, moram reči. Ja, malo je drugačno dobe. Se mi zdi, da te veliki klubi so eno stopničke ali pa celo malo dve više in je zelo težko to pričakovati. Sicer po začetku letos malo se že, ampak bolj na tiho, pa karkoli. Hitro se je postavilo pol na realna tla, ampak ja, neki realni cilj vseeno se mi zdi, da letos 8. mesto bilo do konca. Bomo videli, korak po korak, ni več veliko tekem do konca. Ja, nocojšnja oddaja bo torej tudi kar precej reprezentančno obarvana. Ne, na zadnje čez mesec dni se nadaljujejo kvalifikacije za evropsko prvenstvo, kvalifikacije, v katere je članska reprezentanca vstopila sijajno in je na prvem mestu po dveh odigranih tekmah z dvema zmagama. Sijajno pa so letos odigrali tudi naši kadeti, selekcija U17, ki jo čaka nastop na zaključnem turnirju, torej na evropskem prvenstvu. Mimo grede, mi bomo prenašali tekme slovenske reprezentance že v četrtek, pozor, Slovenija, Srbija, z neposrednim prenosom, torej na Sport klubu. Naši mladeniči se bodo jutri iz Moravc odpravili proti bližnji Madžarski, ampak mi smo izkoristili priložnost in se bomo zdaj preselili sliko v tabor kadetske slovenske reprezentance selekcije U17, kjer nas čaka še en mladenič iz Obale. Enega imamo nocoj v studiju, Mitjo Vilerja, tudi mladeniča, še mlajšega Reneja Hrvatina pa na drugi strani. Rene, se vidimo in slišimo? Vidimo. O, krasno. Mitja Viler je v našem studiju. Vem, da je razlika med vama kar precejšna, ampak se verjetno poznata, ne? Poznamo. Tudi še iz Kopra. Ja, seveda. Nisva trenirala skupaj, ampak sem slišal njemu, tako da... Rene je lani že debitiral tudi v prvi slovenski nogometni ligi, tako da ima nastop, če se prav spomnim, v Stožicah je vstopil v igro v dresu Kopra, ampak zdaj je film tisti reprezentančni. Rene, zanima nas, kakšno je vzdušje, že kaj raste napetost, samo 3 dnevi so še do te prve tekme s Srbijo. Ja, vzdušje je super, tudi ekipa je pripravljena, neke napetosti pa ni, bolj motivacija, da zmagamo Srbe, no tako. Sijajni ste bili v kvalifikacijah, neodločeno z Belgijo, pa zmaga proti domačinom Norveški, tako da tudi na koncu poraz proti Hrvaški ni bil usoden. Za nastop na evropskem prvenstvu ste si fantje med seboj že zadali kakšne cilje? Ja, no,
Prvotni cilj je seveda uvrstitev v izločilne boje, tako da gremo korak za korakom. Najprej tekma Srbijo, kasneje pa Španija in Italija. Rene, koliko ekip se uvrsti v izločilne boje iz skupine? Dva. Aha, ampak naloga ne bo lahka, ne? Srbija, Španija in Italija. Ne, ne, je težka skupina, ampak mi, jaz in ekipa mislimo, da se lahko uvrstimo naprej. Rene, na čemu ste pa največ delali v teh zadnjih treningih pred odhodom? Jutri torej potujete na prvenstvo? Taktično se najbolj pripravljamo na Srbe, seveda. Obrambna tranzicija, podaljna tranzicija, tako. Ja, krasno. Mi veliko pričakujemo, saj smo že razkrili, da bomo tudi prenašali vse vaše tekme. Morda še beseda dve o tej konkretnejši napovedi, koliko ste se sploh že lahko pripravljali na posameznega tekmeca, koliko vam je selektor Mišo Brečko, sodelavci, že razkril o srbski reprezentanci? Veliko, no, pripravili smo se samo na srbsko reprezentanco, ampak smo prioritetami, ne razmišljamo toliko o nasprotnikih, koliko o sebi. Ampak Rene, če še vseeno malček ostanova pri teh nasprotnikih, so to nasprotniki po meri za vas osebno, te zveneča, recimo reprezentančna imena, začenši Srbijo, potem Španijo, tudi Italijo, ali bi si želeli kakšne mogoče nogometno ne tako zelo kakovostne, da tako le rečem, reprezentance. Ampak takšnih verjetno ni na evropskem prvenstvu. Ja, to je res. ja, ne, jaz mislim, da smo konkurenčni vsaki reprezentanci na evropskem prvenstvu. Vsakega lahko zmagamo, tako da gremo tudi proti Srbiji na zmago. Ja, super, ne, nič. Potem bomo rekli, gremo vsi skupaj do konca, če se da. Tako je. Pa naj poči šampanjec, tako kot je nekaj počilo v našem studiu, ampak oddaja teče v živo, tudi takšne stvari se dogajajo. Rene, hvala lepa, pozdravite fante, hvala spremljali vam. Vas bomo. Kmalu pa se bomo sliko ponovno vrnili v Moravske Toplice, kajti oglasil se bo tudi selektor Mišo Brečko. Mi pa torej za nekaj trenutkov še ostajamo v našem studiu. Kdo je ostal brez dela opreme v 2-2? Ne, možno da je. Baterija, ampak zaenkrat režija se še jako slišimo, je vse v redu. Ne, očitno se z jako ne slišimo. Mi se v studiu, ampak bomo pa morali, mislim, da baterije dodati nove, glede na to, da je škatica zdajle padla na tla. Mitja? Kaj praviš ti o... Zelo zanimiv stav teh U17. Mislim, ponavadi smo navajeni od nas, Slovencev, vsaka točka bo dobra, uno, drugo. To danes Rene me presenetu z neko ambicijo. Isto zadnjič, ko je bil kapetan reprezentance, zgleda, da je Miša, njegovi sodelavci delali dosti na psihi, na neki zmagovalni mentaliteti, ker ni to slučajno, da ste gostili dva fanta in oba masta neko držo, ki je... Zelo dobro sporočilo za naš slovenski šport, da se nobenega ne bojijo in koliko imam informacije, so jih Srbi naše dvakrat nabili in da so naši toliko bolj napaljeni za Srbi in da se pripravlja samo za njih in jaz verjamem, da bo prva tekma že dobra za naše, ker vidim, da imajo mentalitet. Definirala tudi verjetno naslednje dve tekme, no? Vsaj v psihološki. Absolutno, prva tekma na tem turnirju ne smeš zgubiti, ampak imajo tako težko skupino, kar je normalno. Že to je vrhunec, da so se uvrstili na to prvenstvo in ni to začetek neke poti, bi rekel, čez 5-6 let bomo videli, kje bodo te fanti, a najostali po tej poti. Mi te priložnosti nismo imeli, tako da naj jo skoristijo čim bolj. Ja, tista izjava Lovra Goliča, kapetana te reprezentance, je postala že legendarna. Dejal je, ko so bili praktično v solzah po tistem porazu s Hrvaško, da sploh niso razmišljali o porazu in niso preračunavali o tem, ali jih tudi minimalen poraz pelje na Euro. Pa isto Rene je zdaj rekel. Samo zmagi, ni govoril nič. Po moje to delo štaba, da jim je nekaj v cepu in ni slučajno, da so tukaj.
Jaka, mislim, da se bomo zdaj slišali. Rene je dejal, da nima nič proti, da lahko gre reprezentanca tudi do konca. Nič ga ni začudilo to vprašanje. Fantje imajo res zmagovalno miselnost. To je nek predpogoj verjetno za uspehe. Ja, res. Tudi vsakodnevno pravzaprav skoraj treniram z enim izmed njih. Pečič je trenira velik z našo ekipo, tudi igra v Primaveri, ima tudi pravi karakter, tako da bomo navijali vsi skupaj. To se je v Dineze, jasno tudi Sandi Lavrič, še drugi naš članski reprezentant iz te ekipe. Kaj pravi Sandi, v kakšni formi je še en mesec do tekme s Finsko? Ja, Sandi proti Napoli je dal en res zelo lep gol, mislim, da je v dobri formi, da je pripravljen, motiviran za reprezentance, tako vsi mi in bo prišel pravi formi na reprezentance, s to verjamem in bodo vse, kar lahko, da pomaga ekipi, da bomo prišli do pozitivnih rezultatov. Mm-hmm. Bo pa moral strokovni štab naše selekcije, ki se pripravlja torej na evropsko prvenstvo, narediti veliko in mislim, da imamo zdaj na povezavi tudi že, nimamo še selektorja Miša Brečka. Dobro, Dejan, če si že začel to temo, potem pa lahko tudi nadaljujemo. Jaz sem želel jako še vprašati tako o teh nastopih mlajših reprezentančnih selekcij. Jaka, tudi vi imate za seboj veliko teh nastopov, praktično od tistih prvih reprezentančnih korakov, ko je možno igrati za reprezentanco. Ste igrali za Slovenijo, koliko recimo pomeni takšna uvrstitev na veliko tekmovanje za tako mlade fante? Ja, definitivno je nekaj lepega, ko vidiš, da prideš na eno evropsko prvenstvo, vidiš najboljše igralce svoje selekcije, vidiš, kje si trenutno. Normalno, da je še dolga pot pred tabo, moraš še ogromno dela pred tabo in vsega. Ampak ja, nekaj lepega, neka nova motivacija za vse skupaj in mislim, da bo ena zelo lepa izkušnja za vse. Mladi pa tako ali tako prihajajo, ne? Dobro, saj tudi vi ste še vedno del te mlade generacije, ampak recimo tudi v članski reprezentanci takoj po prihodu vanjo Žan Vipotnik, videli smo se izkazal z zadetkom, še kako pomembnim zadetkom za zmago v Kazahstanu. Ja, dodal en velik doprinos in mislim, tudi v Kazahstanu je res pokazal, da je kvalitetni igralec, ne samo z golom, tudi z nekimi drugimi stvarmi in ja, veliko to pomeni, tudi veliko pomeni, da se dobro vključijo reprezentanco hitro in res pomaga reprezentanci, koliko je lahko in tu smo mi, se ne počutim glih več najmanjšega reprezentanci, iskreno in treba pomagati vsem, ko pride na novo, ni lahko tudi, a si mlad ali nisi mlad, vedno ni lahko priti v neko novo okolje, ampak najbolj važno je, da se hitro vključijo in da pomaga reprezentanci. Pri čemer ni bila to enostavna tekma, ne? Jaka, to je bilo težko gostovanje z zelo malo treninga pred tem, dolgo potovanje, potem igraš tudi v nekih pogojih, ki niso najbolj vsakodnevni, da tako le rečem. Hkrati pa veš, da so tri točke izjemno pomembne, da se dobro štarta, da je prava energija, da je potem mir v reprezentanci, ko se vrneš nazaj domov, da imaš tisti dober začetek. Ja, definitivno. Ena izmed ključnih tekem se mi zdi, se skupaj na koncu, ko bomo pogledali, upam, da ko bomo na evropskem prvenstvu, ko bomo pogledali nazaj, bomo rekli, prva tekma je bila res pomembna in ja, da smo se lepo gledali tudi z novinarji, pol nazaj po avionu, 5 ur je le dolga, tudi, da je bila ena važna tekma za vse skupaj. Jaka, zdaj ste prišli na eno temo, ki jo zdaj seveda moramo odpreti, ko ste to omenili. Precej vroče je bilo med vami, nami, čeprav smo nekako isti tim takrat na Norveškem po tisti tekmi Srbijo. Zdaj z Matjažom Kekom smo se večkrat takole odprto, zdaj ko je zadeva že daleč za nami, pogovarjali o tem, ali je reprezentanca takrat na nek način potrebovala določeno brco v zadnjo, smo mi rekli. Vem, da ste bili takrat fantje razočarani, da se je marsikaj dogajalo, da ni bilo lahko ne vam, ne nam. Kako zdaj z neke distance gledate na tisto dogajanje? Pa dobro. Mislim, da vsak mora individualno prvo kot prvo vedeti, kje stoji, so pristave dobre ali niso dobre. Najbolj objektivni može biti sam sabo in to je najbolj pomembno, tudi če bi zdaj gledal po vsaki tekmi medije, kaj piše o tebi, kaj piše o predstavah, ni dobro. Ne. Normalno, da ti da neko spodbudo, ampak ne vem, se včasih pa se ti zdi, da si dobro tekmo odigral, pa nekdo napiše, da nisi, ne moreš te gledati na vse skupaj. Vse je odvisno od navodil trenerja, selektorja. Normalno, ampak normalno, da noben ni bil tudi selektor, ni mogel biti zadovoljno v tistem obdobju, tudi tako nismo bili igralci in vsi skupaj smo vedeli, da bo treba nekaj malo spremeniti, če hočemo,
da bo šlo vse skup na boljši. Ne? Ja, neko vlogo so definitivno tudi imeli te stvari, ampak konc koncu, ko pogledaš, je prva stvar, da se igralci damo skup in da smo odreagirali res odlično po tistem obdobju in da gremo zdaj sam pozitivno naprej. No, ampak če gledamo, takrat ste bili zelo jezni, spomnim se tistih pogledov tudi v Oslo in vse po odhodu iz Beograda. Zdaj ta jeza gotovo že neka preteklost, glede na to, da kot pravimo, se na nek način zdelo, kot da igrate bolje, ko ste pod nekim pritiskom javnosti. Pa jezni na vas mislite, ali kak ste? Ja, na novinarje, na poročevalce, na vse skupaj. Na sebe tudi, verjetno, konc koncu. Na vse skupaj, na sebe, na novinarje, na vse, na celo okoliščine, ki so bile na redu, okrog vsega skupaj. Normalno, da je polažje, ko so enkrat rezultati pozitivni, ampak ja, v tistem nekem momentu pa je treba, normalno, da je treba biti jezen, tistem, ko si jezen, ko si skoncentriran, daš verjetno malo nervozen, daš vse od sebe, še tisto mogoče kanček več in na koncu se je splačalo vsem. No. No in od tistega Beograda dalje Slovenija ne pozna poraza, ne v Ligi narodov, ne v kvalifikacijah. Mogoče samo še ta zadeva, Jaka, glede na to. Rezultat pride, gre. Včasih je žoga na notranji strani vratnice, včasih za nekaj centimetrov na zunanji strani, ampak nek pristop, neka koncentracija, nekaj, kar občinstvo spozna, mediji spoznamo, verjetno tudi sami pri sebi. Ne. Ena zadeva je na določenih tekmah obramba v prejšnjih kvalifikacijah, ena zadeva pa je bila ta borbena stometanje na glavo, kot pravimo na Norveškem, ki je Dejan omenil. In nihče ne bi zameril, tudi če bi rezultat na Norveškem bil verjetno celo negativen za Slovenijo, pa je bila slika realno, kot da se je zmagalo naslov prvaka v tistem momentu, pa čeprav ne rekel je rečeno zgolj v Ligi narodov. Uspešen začetek v Ligi narodov. Se strinjam. Rezultat je na konc koncu neka dobra predstava, nekaj res, da se meče na glavo, da se res da 100% od sebe na tekmi. Ne. Enkrat gre v tvojo stran, enkrat ne gre, ampak če daš ti 100% od sebe, večkrat bo šlo na tvojo stran, normalno in nogomet ti bo dal nekaj nazaj. In, tako nam daje zdaj v zadnjih tekmah. 2-1 v Kazahstanu smo obrnali rezultati z 1-0, nekaj posebnega, tudi gol proti San Marino se nekaj ti stvari poklopijo, ko se ti prej mogoče niso. Ja. Tako da, ja, v nekem obdobju, ko res daš maksimum, ko da cela ekipa maksimum, ti bo normalno tudi na konc koncu nogomet nekaj vrno in rezultati bojo prišli. Jaka, zdaj, ko imamo na drugi strani tudi selektore kadetske reprezentance, pa obilo mladih nogometašov, ki zagotovo tudi spremljajo tole oddajo, ne nazadnje celotna selekcija U17 gre za mlade nogometaše, ki jih ta medijski del nogometne karijere, seveda tisti pravi, pravzaprav šele čaka. Kako vi osebno gledate na kritike in seveda pohvale, eno in drugo je nekako sestavni del vaše nogometne karijere, vsakega nogometaša pravzaprav, ki je uspešen? Ja, definitivno, da je nek sestavni del, ampak v teh letih je treba uživati v nogometu. Morajo uživati v tem evropskem prvenstvu, ki so si ga zaslužili in to je prvo, da uživaš v nogometu. In če ne uživaš v teh mlajših letih, je pol vedno teže in normalno, da bojo prišli tudi, ko bo se mogli z mediji začeti ukvarjati, ampak trenutno je pa, mislim, da to glavna stvar, da uživajo v teh tekmah, ki so pred njimi in tudi tak bojo dali maksimum sebe, sem prepričan in tudi rezultat, ki tudi na zadnje ni pomemben, najbolj zdaj tudi trenutno, ampak da res pokažejo, kaj znajo in ja, verjamem, da bojo. Ker pohvale in kritike so jasno prihajale tudi z naše strani, kaj ne, Mitja, tudi ti kot strokovni sodelavec, takole večkrat. Prej sem te slišal, da si odkrito priznal, da si v preteklosti imel tudi kakšno kritično besedo na igro Jake, še kot igralca zvezdne vrste. Ne? Tudi sam sem bil takrat med njimi, priznam, ampak potem so sledile številne pohvale, ko se je preselil na osrednji branilski položaj. Vse sem samo pravičil takoj, ko se tle spoznala srko, ampak on je dokazal, govore na igrišču, ne govore za igrišču. Ne. Meni se zdaj čudno, ker ko sem ga spoznal v Rudarju, je bil odličen vezni igralec, prestopil CSKA, se začudiš malo, polo CSKA-ju malo luta gor, dol, Udineze, si rečeš, kako Udineze, prav,
ki smo spremljali, ki mi je že prijatel preko italijanskih medijev, bi ol gre v Dineze, se rekel, meni šas, kakšna je to štela, ne? In zdaj se pokazal, da je to kvaliteta, pride ven, ni to slučajno, v Dineze ima tačen scouting, da niso Biola in Lovrić odkrili, ne vem. Kakšni igralci so šli tam skozi in zdaj dokazuje, kot mi je tudi prej povedal, da to je njegova pozicija, tle se dosti boljše počuti in tudi sem rekel, da ga vidim, da bo naredil pot Milana Škrinjera. Verjamem in upam, da bo naredil njegovo pot, ki se mi zdi, da so si podobne. O teh velikih skokih, o velikih preskokih, recimo iz Velenja v moskovski CSKA, pa kasneje naprej do italijanske serije A in mogoče v bodoče tudi do angleške Premier lige, ki je nekako v zadnjih letih najbolj cenjena še v nadaljevanju. Morda preden se znova res preselimo v Moravske Toplice in pozdravimo še Miša Brečka. Jaka, katera je vaša najboljša pozicija? Zdaj, bili ste dolgo časa nogometna zvezdna vrste. Zdaj vidimo, se odlično znajdete v zadnji vrsti pri CSKA-ju, če se spomnim, ste kar nekaj tekem odigrali tudi v konici napada, dosegali zadetke. Kaj vam najbolj leži? Ja, neka leta so bila, ko se malo iskal, iskreno. Ampak vedno da maksimum, vedno se mi zdi, da si nisem imel ničesar očitati. Nekem obdobju je bil to pač moj maksimum in sem se iskal eni dve leti, bi rekel, ampak sem se najdel na koncu in sem zelo vesel in definitivno se mi zdi, da mi je vrnalo neko delo zdaj skozi leta in v zadnjem letu se res počutim in uživam spet v nogometu in se počutim, da lahko še velik napredujem in definitivno je to moja pozicija. In, ta branilska, ne? Branilska. Če bo treba, pa kdaj morda v zaključku tekme tudi v konico napada, bomo videli. Gremo zdaj. Gol sva že videla v Katarju. Gol sva že videla, ja. Pa ga bomo kasneje tudi pokazali. Gremo zdaj še enkrat v štab naše reprezentance, kjer je selektor Mišo Brečko. Dobro večer. Lep pozdrav. Mišo, pogovarjamo se danes v naši oddaji ponovadi večinoma o prvoligaškem nogometu pri nas, ampak damo priložnost in prostor ne nazadnje tudi za takšne trenutke, kot je zagotovo velik trenutek in za vas osebno in za celotno reprezentanco. Ene zagotovo zelo zanimive priprave za vami in še bolj zanimivo verjetno nadaljevanje tega tedna. Ja, seveda, priprave potekajo zaenkrat po planu in veselimo se evropskega prvenstva. Mišo, takole, ko vas gledamo, ste zelo resni, zelo osredotočeni, jasno, fantje vas tudi gledajo, prav gotovo. Se imate, Mišo, za strogega selektorja, strogega trenerja, kakšni ste do fantov? A ni bil prej vaš gost en igralec? Ja, je bil Rene Hrvatin, ja. Ja, to je bolj vprašanje za njega. Jasno, sej fante bomo še popraševali. Sem mislil, kakšen stav ste recimo vi si zadali, ko ste šli v te trenerske vode? Pa mislim, da sem dost sproščen to trener, dajem dost svobode igralcem. So pa jasno poznane pravila, ki se jih morajo igralci držati. Mislim, da to razumejo počasi in zaenkrat ni z disciplino, niti spoštovanjem nekih pravil, nimamo pravil. Tako da bi rekel, da sem sproščen, se pa vejo meje in ko je trening, je seveda sproščeno, zabava, ampak odgovornost in ve se, kaj se lahko in kaj se ne sme. Mišo, beseda dve še o teh kvalifikacijah, ker ste bili seveda uspešni. Naj še enkrat ponovim, najprej remis Belgijo in potem tista ključna zmaga proti domačinu Norveški. Na koncu poraz s Hrvaško Lovra Goliča smo pred nekaj tedni gostili iz Rima preko video povezave, ko smo ga pa vprašali, kako to, da vsaj nekateri fanti po koncu tekme niso vedeli, da so uvrščeni na evropsko prvenstvo. Je rekel, sploh se nismo spraševali, kaj se zgodi, če zgubimo. Imate zares fante, ki imajo zmagovalno miselnost, pa še to morda vi v strokovnem vodstvu ste verjetno vedeli, kaj se dogaja. Glede izkupička. Ja, mi smo takoj vedeli, da smo naprej, ampak ta zadnja tekma je bila res čudna, ker neodločen rezultat je obe reprezentanci pripeljal naprej. Mi smo vedeli, da tudi tesen poraz nas vodi naprej, igralci nekateri zgleda to niso vedeli.
So pa vsi bili razočarani zaradi poraza, na koncu je pa prevladalo seveda veselje ob vrstitvi na evropsko prvenstvo. No, porazi so seveda sestavni del vsakega športnika, vsakega tekmovanja. Zdaj pred vami tri tekme, slišali smo prejle Reneja, ki pravi, da zaenkrat ima informacije zgolj samo o Srbiji. Kako vi kaj ocenjujete to skupino, kaj pričakujete? Ja, težka skupina, ampak kaj drugega ni pričakovati na evropskem prvenstvu. Tudi mi imamo svojo računico, zaenkrat se koncentriramo samo na Srbijo, po tekmi Srbijo bo pa polna koncentracija šla v tekmo Španije. So kakšne težave s poškodbami? Je to selekcija oziroma so ti nogometaši tisti domala prav vsi, na katere računate, ali je kdo od teh prvokategornikov recimo mora ostati doma? Je bilo neki poškodb. Luka Karahodžić si recimo na žalost zlomil roko. Upam, da bo čim hitreje okreval in da bo lahko čim hitreje pričel s treningom. V tem priložnosti mu želim dobro okrevanje. Kar se pa priprav tiče, imamo nekih manjših poškodb, ampak zaenkrat vse poteka po planu, tako da lahko računamo razen Luke na vse igralce. Mišo, tudi vas seveda moramo vprašati, kakšne cilje ste si zadali. Rene je prej nekaj že govoril o željah fantov, kakšne so vaše želje in pa realne zmožnosti naše reprezentance na Euro. Moja želja je, da zgledamo kot ekipa, da bomo odigrali tri resne tekme, da vsakem trenutku vemo, kaj delati, ko imamo žogo, ko nimamo žoge. Cilj, želja je priti naprej skupine, ampak gremo tekmo po tekmo. Kolikor sem rekel, največja želja je, da fanti napredujejo. Zadnje mesece je viden napredek in res so odigrali nekih resnih tekem. Kar pa veseli, da je veliko prostora še za individualni napredek in kot napredek celotne ekipe. Veliko je še prostora za napredovanje in res si želim, da v tej smeri storimo še korak naprej. Potem pa odvisno je seveda tudi od nasprotnika, ampak moja želja je, da smo pogumni od začetka. Kar pa na koncu tekme pride, iz tega bomo pa videli. Mišo, še konkretno o Srbiji, v četrtek zelo hitro bo tekma tu. Ja, Srbija je zelo kvalitetna reprezentanca, zelo veliko želijo igrati nogomet, od vratarja začenjajo igro, tudi z določenim rizikom. Znani so kot tekmovalno zelo, zelo močna reprezentanca na teh prvenstvih vse njihove kategorije dosegajo dobre rezultate. Tako da so neugodni, ampak tudi mi imamo svoje adute in pogumno, kot sem rekel, da pokažemo dobro predstavo, potem pa bomo videli. Mišo, ste poveljnik, da takole rečem, trenerskega štaba, ne, strokovnega štaba, nekaj imen, mislim, da zdaj nam tudi že veva, kdo so vaši najožji sodelavci. Vemo, da so to tudi nenazadnje nekdani reprezentanti in v našem nogometu poznana imena. Ja, Branko Ilić, Jasmin Handanović, Matic Lukmančoko. Res moram reči, da imam najboljšo ekipo, kar je mogoče. Ob tem nam pomaga Matej Medved, fizioterapeut. Leja je z nami, ki njemu pomaga, ki upravlja izjemno delo. Tako da za fante mislim, da je dobro poskrbljeno. Odlično. Potem bomo tudi mi zagotovo zaželeli srečo, kot je Dejan prej že omenil, stiskali pesti. Ne nazadnje bomo vse vaše tekme, pa tudi ostale iz Evropskega prvenstva predvajali v neposrednih prenosih na Sportklubu. Srečno! Srečno! Najlepša hvala. Tako torej, tudi selekcija v 17. Prva tekma, kmalo. Srbija ob 17. Potem v nedeljo ob 16.30 Španija in naslednjo sredo, novo ob 17. Italija. Vaš je naš komentator pa Dejan Obrez, če sem seznanjen. Saj na prvi dveh tekmah bomo videli naprej. Ja, ampak zdaj počasi bomo pa tudi mi že preskočili na dogajanje v našem nogometnem prostoru. Pet tekem, tako kot vselej. Za predzadnji paket petih tekem, samo še en vikend je pred nami, pa še ta bo zožen na dva, skrajšan na dva dni, petek zvečer in po soboto štiri tekme, petek seveda ena, ampak... Soboto bo že vsega konec, Miha. Soboto v večernem terminu bo v Kopru jasno vse, čisto vse.
In potem nas čaka samo še ena oddaja pod prečko, ki pa bo, to pa lahko najavimo že sedaj, seveda zelo ljubljansko obarvana oziroma v barvah Olimpije, v čas na nek način najbrž novim tudi studio, aktualnim prvakom, govorim seveda tudi o studiju, ampak ne bomo izpustili tudi vse ostale akcije, borba za Evropo, borba za obstanek, še kar nekaj zadev je pred nami. Gremo zdaj na Mura Gorica, obračun, ki je na nek način... Ja, lahko pa gremo tudi najprej na vse pare in rezultate. To mi še sporočajo, da, vse, da, da smo pripravili. Ja. Da bo vse jasno, da bo vse uide. Mura Gorica, kot rečeno, 4-2 po preobratu Mure. Domžale Olimpija 2-1, Celje Koper 2-0. Tabor Maribor 1-1 in pa Bravo Radomlje 0-1. Poglejmo res še, kakšno je stanje na lestvici kolo pred koncem. Olimpija je na vrhu in bo na vrhu ostala. Imamo borbo za drugo mesto, Celjani in Mariborčani. Celjani trenutno držijo drugo pozicijo, Mariborčani potrebujejo seveda ugoden razplet zadnjega kola. Domžalčani so preskočili Koprčane in zdaj držijo četrto pozicijo. V zadnjem kolu bodo igrali proti Radomljam, Koprčani bodo igrali proti Muri, ki je šesta. Radomlje na sedmem mestu, potem pa še Bravo, ti dve ekipi boste ostali tu, kjer sta, ter Gorica in Tabor. Izenačeno število točk, pri čemer, kot bomo kasneje tudi še govorili, je Gorica boljša v medsebojnih tekmah, kar pomeni, da Tabor rešuje na nek način desetega mesta samo zmaga v Gorici v zadnjem kolu, ampak do vseh teh zadev še pridemo. Kot rečeno, Mura Gorica je prvi obračun, iz katerega bomo videli tudi same posnetke. 1-2 polčas v korist Gorice, Karica je zabil v 8. minuti, Moris potem izenačil 34. Krajnc v 37. za goste, potem pa Daku prvič, Daku drugič in Daku tretjič. Trije goli Milinda Dakuja, skupno že 18 v letošnji sezoni in drugi strelec državnega prvenstva je jasno Mirling Daku. Medtem, ko spremljamo posnetke iz Murske Sobote, bomo slišali tudi izjavi in sicer Dejana Grabiča in Agrona Šalje. Mislim, ne bom povedal, ker niti ni bistveno. Bistveno je to, da so dokazali vsem, kako lahko igrajo. In zdaj, žal mi je samo, da ok, vse še zdaj upamo, bomo videli. Če bo, mi bomo šli nadaljevali tako, v tem smislu. Se pravi, ne počasni nek build-up, pa potem ritem dvigovali, ampak poln pressing, direktnost, biti boljši v drugih žogah, spet umazane stvari, to se tako floskola sliši. In potem, znotraj tega, če v tem zdominiraš, mogoče umiriti ritem. In to se je danes pokazalo v drugem polčasu, da smo lahko v tem dobri. In to je meni malo odprlo oči spet. Ma, dogovor je bil isti. Polčas je 45 minut je dolgih. Zamenili smo se, da je treba nadaljevati isto, da je treba, da je vsak takoj prva žoga, da je pomembna, da je treba duel dobiti, da je treba drugo žogo dobiti. In tukaj smo padali. V tem smo prvi polčas, v prvem polčasu bili dobri, začeli dobro in na ta način dobili prevlado in smo potem lahko tudi igrali in si ustvarjali situacije za dosego zadetka. Ko se to ni nadaljevalo, ko smo to začeli izgubljati, smo kot ekipa padli, Mura se je na ta način dvigovala in to je na koncu, bi rekel, cela zgodba tega drugega polčasa. Ja, Gorica je v zadnjih 8 krogih osvojila vsega 2 točke, ampak vseeno je Goričanom že točka v zadnjem krogu, ko se bodo seveda v neposrednem boju za to ali v kvalifikacije, da ali ne, pomerili s Taborom iz Sežane. Tudi to tekmo bomo seveda neposredno prenašali ob 20:15, torej že petek. V petek zvečer. Vse ostale tekme bodo na sporedu v različnih terminih v soboto, razen seveda dveh, ki se morajo igrati sočasno, ampak tudi o tem bomo še govorili, kot tudi o tem, da je Mura po dveh zaporednih porazih in po zaostanku o polčasu, o tem je govoril Dejan Grabič, ni želel sicer veliko izdajati, pa vseeno smo videli, da mu je skupaj s strokovnim vodstvom uspelo svoje fante za nadaljevanje pripraviti do te mere, da so prišli do popolnega preobrata na krilih Mirlinda Dakuja, ki je zdaj že pri 18 zadetkih. Ampak najprej bomo, preden damo besedo Mirlindu Dakuju, ki ga vidimo na zaslonih, dali besedo predsedniku
Mure, za katero je zdaj že jasno, da ne bo ponovila uspehov iz preteklih sezon. Muraši namreč ne bodo igrali v Evropi. To je bilo jasno potem, ko so Domžalčani uspeli premagati Olimpijo, kljub temu, da ima Mura za četrto vršenimi Domžalami 3 točke za ostanka, pa ima slabši medsebojni izkupiček, tako da Mura nima več možnosti za osvojitev četrtega mesta. Ko se to še ni vedelo, pa smo opravili kratek pogovor in nekako strnili sezono s predsednikom Murašev Robertom Kuzmičem. Robert Kuzmič, tudi zadnja tekma v tej sezoni na Fazaneriji je za vami. Kako stresno je bilo generalno gledano v tej sezoni in kako je bilo vendarle od svojih navijačev na koncu poslaviti se z zmago? Ja, definitivno navijači zmerom pričakujejo maksimum, pričakujejo zmage, pričakujejo, da se igralci borijo za to Murino srce, Murin grb in moram reči, da danes je dejansko to drugi polčas pokazal, kaj znamo, kako se igra za Muro, medtem ko pa prvi polčas, ste že sami omenili, smo pokazali, kako se ne igra za Muro. Robi, verjamem, da še vedno upate na to, da bo Mura v prihodnji sezoni igrala v Evropi? Definitivno, mi gremo do zadnjega, dokler obstaja kanček upanja, se boriš in mi še zmerno verjamemo, da obstaja ta kanček upanja, kanček športne sreče, da lahko tudi končamo v Evropi. A lahko že kakšno besedo rečeva tudi v prihajajoči sezoni, predvsem v smislu tega, kako naj bi Mura izgledala, se obetajo precejšnje spremembe v igralskem kadru ali ne. Danes smo videli Mirinda Dakoja tu pred našo kamero, pravzaprav v solzah, imam občutek, da je odigral zadnjo tekmo za Muro pred temi navijači tu v Murski Soboti. Ja, definitivno določene spremembe bojo, neke so se že zgodile, Dako ima pač je na posoji, pogodbo zaključuje, kako bo naprej, bomo videli pač v naslednjih dnevih, tednih, se bomo pogovorili tudi z Osjekom, ostalo pa pač zdaj se bo vse fokusiralo na zadnjo tekmo v Kopru, da odigramo maksimalno in pol korak za korakom sestavimo pač ekipo za naslednjo sezono. Korak za korakom, pa bomo kasneje predstavili tudi ekipo za prihodnjo sezono, pravi predsednik Mure. Mitja, vprašanje, ne, ki se nam pojavlja, ali je Mura še vedno v tej tranziciji po Anteju Šimundži, po tistih uspehih, po igranju v Evropi, po igranju drugačnega stila nogometa in predvsem tega, da je imel dejansko vse trener v svojih rokah, vse niti na nek način in zdaj z Grabičem poskušajo to dobiti nazaj. Možno da je, bomo videli zdaj, mislim, da to, kar je minus, da ne gre Evropo, lahko obrne hitro plus, ker bo imel trener Grabič čas, da še boljše spozna ekipo, da naredijo cele priprave v miru, brez Evrope. Mislim, da so finančno dobro pokriti s prodajami in da znajo ta minus obrniti res v eno veliko prednost za novo sezono, ker bo lahko vse svoje ideje, ki vidimo, da non stop poudarja te ideje, ker se mi zdi, da igralci niso še preklopili na ta nek njegov način videnja nogometa. Ne? So bi navajeni nečesa drugega, vsaj v zadnjem obdobju. Njegov način nogometa se mi zdi, da je podoben trenerju Šimundži in mislim, da če se bo izbral prave igralce, da bodo naslednjo sezono spet tanki spadajo. Preden gremo na izjavo tedna, 365 izjavo tedna Mirinda Dakoja, kjer so tekle solze, to je tisto, o čemer sem govoril na začetku oddaje. Bom vprašal še Jaka, koliko vam čas dopušča, da si ogledate kakšno tekmo slovenske lige? Kakšen pogled imate v našo ligo? Pa bi rekel, da dokaj, kar gledam, no, spremljam dokaj na, ne sicer vse, ampak malo nekaj pa že, no, spremljam dosti sezono. Dakoja vem, da ste opazili. Ja, se mi zdi, kot sem že prerekel, da je en izmed boljših igralcev slovenske lige in ima eno fenomenalno sezono za sabo, tudi fizično res dominanten se mi zdi v igrišču in je veliko dal te Muri letos. No in Mirlin Dako je seveda tudi stopil pred naš mikrofon. Well, that's why I feel so sad in this moment, because I came here when I was not in good situation and they give me this opportunity to play here, to show my quality here, and that's why I feel so sad that that's why I feel so sad that I will go, but this is football. We need to accept this.
and I want just to say thanks to everyone here, to the people here in Murska Sobota, to president, to sport director, to the, all coaches that we have here, because to players also, they give me good warm here, good welcome here. This is what I can say about that. I hope it's not forever this goodbye. I hope one time to come back again to play here. I feel like it's my second home here. Milin, thank you very much for all that you've done in Slovenian. Thank you also to all of journalists, to everyone who helped me or who respect me, what I do here. Tako torej Mirlin Daku po obračunu Mure in Gorice, zelo čustveno, zelo iskreno, zelo direktno. Mura bo igrala še proti Kopru v zadnjem kolu letošnje sezone. Goričane pa, kot rečeno, čaka že v petek obračun s Taborom za to, da si morda Novogoriškem športnem parku preigra dodatne kvalifikacije za obstanek. Mi se bomo kmalo vrnili, ko nas čaka ravno tako zelo zanimivo dogajanje na preostalih igriščih. Začeli bomo kasneje s tekmo Domžale in pa Olimpija z izjavami Simona Rožmana in pa Timija Maksa Eršnika, tudi Albe Triera bo govoril in še marsikdo. Najprej pa, tako kot rečemo ponovadi, 100 sekund za nas. Dobrodošli nazaj v oddaji pod prečko, kjer smo se šele dobro ogreli in čaka nas še kar nekaj debate. Prav gotovo tudi še 4 tekme, ki moramo pobliže pogledati. Debata ves čas poteka. Debata poteka pa ves čas tele malce desno od najne strani. Govorili bomo tudi o najenajsterici, o izboru najboljšega nogometaša, najboljšega trenerja. Slišali bomo, kaj je na vse skupaj povedal tudi Albert Riera, ki je spet predstavil svojo plat zgodbe, ki najbrž za navijače Olimpije ne bo najbolj pozitivna. Mi pa si bomo najprej pogledali še dogajanje v živju nogometu, kot vedno pravimo. Ta vikend bi se že moral dogajati, je zaradi slabega vremena vse skupaj na Vrhniki odpadlo in se predstavilo na kasnejši termin. So nas pa seveda organizatori na nek način in nas in tudi vse vas spet pozvali na dogajanje v živju nogometu. Pa bomo slišali seveda Davida Taskova, kaj pravi, da vse skupaj na to, kako potekajo te priprave. Verjamem pa, da bo do tudi vremenski pogoji v nadaljevanju tega meseca maja in potem junija izgledali bolje, kot izgledalo vse skupaj v zadnjem vikendu, kjer smo tudi mi ne na zadnjo soboto imeli določene problemčke s pripravo našega studija v Sežani. Poglejmo torej, kaj pravi David Taskov, živjo nogomet.
Ja, seveda, poleg pač fantov, ki švicajo na igrišču, imamo tudi za gledalce, ne vem, super stvari. Je moderator, imamo DJ-ja, glasba čez cel dan, super hrana, dobra pijača, vse je lepo lično brendirano. Ročno nogomet tudi se lahko tisti, ki niso za najgrišče, lahko ob igrišče kakšno tekmo odigrajo. Marsikaj dobrega se najde tudi, no, za tistega, ki pride pogledat, sigurno lahko nekaj uroživa z nami. Ja, to je zdaj že, ja, nekaj sezon imamo že za sabo. Letošnja novost je to, da je turnirjev manj, zato bi radi v teh turnirjih pač tudi na dveh igriščih to strnali, da res pridejo tiste dobre in mogoče tudi manj dobre ekipe, da se pomerijo med sabo, pa da vidimo, kdo je kralj ulice. Največja novost je pa ta, da zmagovalci, se pravi prva in druga vrščena ekipa, gresta na veliki finale. Na tistem turnirju bomo pa podelili novo nagrado, ki pa je 2500 evrov plus piknik za tisto vas, iz katere prihaja, ali pa pač mesta, no, iz kraja. Tako da bojo pač, se pravi, carji na vasi, da bodo imeli piknik za pač cel kraj. Zato se splača tudi navijati, se pravi, če oni zmagajo, tudi na finalu lahko dobijo tako super nagrado. Živjo nogomet. Piknik za vse. Zdaj si mi vzel iz ust, David je to tako lepo povedal, da me že zanima, kje vse bomo ob pikniku spremljali še zanimiv nogomet. Veš, kaj mene še zanima, ne? Zdaj, jako ne vem, koliko mu je zdaj čas dopušča igrati na asfaltu, Mitja pa vem, da ima ves čas ponudbe, da bi se pridružil razno raznim veteranskim rekreacijskim skupinam. Ne? Lani sem bil na turnirju, ne vem, če lahko oglašujem to vas v Istri. Žulje sem imel, 2. julija je bil turnir, do 2. septembra sem imel žulje in črne nog, tako da težko, da me bojo zvabili, mogoče samo kot vodja ekipe, ampak da bom... Prosto bom tam... Črni nog, to me je pa težko na plažo, ne? Ni težko, ampak komaj sem dal kopačke dol in se spočil od teh črnih nohtov in ne vem, še žuljev, da sem takoj na prvi turnirju dobil. Lej, se hvala Bogu, imamo morje, sem takoj umočil noge noter in se je to uredilo. Jaka, vi verjetno ne smete igrati malega nogometa, ne? Ne, mislim, je priporočljivo njiglih, tudi ne igram, neč iskreno, ne, tudi ko imamo odmor, se mi zdi, da se hočem čim bolj davč od fuzbala strane odmakniti, da delam reč kaj drugega, ko pa igram nogomet. Sezona je dosti dolga za nogomet. Ja, da, smučanje na vodi ali kaj podobno? Ja, tudi. Vsega pomalo, da ni dolg čas poleti. No, dolg čas pa ni bilo jasno niti na obračunu Domžal in pa Olimpije. Ja, tekma, ki so jo Domžalčani izkoristili in to do takšne mere, da so zdaj celo v pole position, ko govorimo o borbi za četrto mesto, ki prinaša Evropo v našem državnem prvenstvu. V Domžalah so najprej povedli z 1-0, Barišić je bil strelec v 22. minuti, to je bil tudi izid prvega polčasa, potem pa Franko Kovačević v 50. minuti že za 2-0, Elišnik je potem za ostanek Olimpije znižal v 87. minuti na 2-1. Tini Maks Elišnik. Tini Maks Elišnik. Peta tekma, ki jo je začel po gostovanju pod Prečko in peta tekma, kjer je dal gol. Neverjetno. Ne more zgrešiti in za nasprotnike Elišnika je dobro, da se sezona počasi končuje, kot vse kaže. V vsakem primeru, super zmaga za Domžale, super pomembna, zdaj so oni v poziciji in oni bodo v zadnjem kolu tisti, ki bodo reševali vprašanje četrtovrščenega. Imajo prednost na lestvici, nasprotnik bo Radomlje, igrajo na nek način doma na svojem stadionu, tako da bodo te razmere zelo, zelo dobro poznali in prepričan sem, da skušali zadevo izkoristiti. V vsakem primeru smo se po obračunu pogovarjali s temi glavnimi akterji, tudi s Timi Maksom Eršnikom, a še prej Simonom Rožmanom. Moramo čestiti od fantom, definitivno. Videli smo še enkrat na lastni koži, bo rekel, kvalitetu Olimpije, ko nam je dejansko spustila žogo, je bilo zelo težko se braniti. Vedno je tako, da če pač želiš premagati kvalitetnejšega, moraš imeti tudi, bom rekel, neki sreče. Po drugi strani smo zadeli v pravih trenutkih, bi rekel, iz naše strani mogoče celo tekma na maksimumu, vse, kar smo lahko prikazali, kar nam je Olimpija, bom rekel, dovolila. Zelo dober izkoristek smo na koncu tudi imeli, tako da super, bom rekel, za eno mlado ekipo, da vidi, da ne pravi poti. Sigurno, bom rekel, nismo še konkurenčni za kaj več, ampak pot je prava in sigurno smo veseli, da, bom rekel, bo zadnjo kolo, če druga ne, bom rekel, še malce zanimivo. Ja, mislim, da se je poznalo, ampak moram reči, da z moje strani ni bilo teh težav. No, jaz sem si res želel to tekmo dobiti. To igrišče nam nasploh ne ogaja, tudi proti Radomljam smo tukaj izgubili. Zdaj, mogoče pa pri ostalih je bilo malo neke
emocionalne izčrpanosti po vseh teh lepih dogodkih. Pa imeli smo tudi 3 dni fraj. Ampak v nogometu tudi, če samo ena pa dva sta na 90%, se kar pozna, da če pa jih 5, 6, 7, pa je to že enostavno preveč. Kaj vemo, nasploh naša liga je kar dosti izenačena in če nisi v duelih, v intenziteti, v želji, v borbi enak njim, ti ne pomaga neko dodatno tehnično znanje in danes je bil to nek klasični prikaz tega. Domžale so apsolutno šle na glavo, na polno, vemo, da je bilo to za njih kot neko finale. Borba za Evropo, ki verjamem, da jim res ogromno pomeni in prav je tako. Mi pa nismo bili pravi, no. In potem, ampak mislim, da najbolj nam je zmanjkal tu neki fokus, koncentracija pri enostavnih pasih, pri odločitvah in potem, ko greš iz napake v napako. Boj za Evropo je omenil Timi Max Elšnik. Mimogrede, Olimpija je prvič v tej sezoni nanizala 2 zaporedna prvenstvena poraza, ampak mnogi menijo, da ima tudi pokal tukaj kaj vmes. Očitno je pokal opravil svoje. Kaj pa Evropa? Mitja Viler, zagotovo se pogovarja s Koprčani, ki so zdaj v mrtvem teku z Domžalčani za Evropo. Domžalčani, ki so se nekako vmes zdeli, ne bom rekel nezainteresirani za Evropo, ampak nekako so tudi sami prednost dajali drugim. A tako kot da so se malo uspavali ostale, bi rekel. Ne? Trener Rožman je nonstop govoril, da kot je za njih sezona nekako zaključena, Evropa bi prišla za njih prezgodaj. In pol v tej naši ligi vidiš 2 dobra rezultata, si tam blizu in bil sem sam tu na tekmi Koper Domžale in Domžale so res igrali vrhunsko. Malo zaradi sebe, veliko tudi pa zaradi Kopra, ker Koper je bil katastrofalen in res sem užival, kako so Domžale igrali tisto tekmo. In zgleda, da so zdaj na nekem pozitivnem valu in ne vem, za to zadnjo kolo igral z Radomljami, ni šans, da jim Radomlje kaj ponudijo, ker koliko še nekaj vem odprej, ne, vemo kako sosed sosedu, ne. Kaj je to odprej? Mislim, vemo, da samo da sosedu crkne krava, tako da jaz mislim, da je še rado mi, če malo lahko rekordno število točb naredili, bo zanimivo soboto, mi pa je čudno, zakaj ne igrajo Celje, pa Maribor ne igrajo v istem času, to mi res ni jasno. Ker zdaj vemo, da ni nepomembno, kdo bo drugi, ne? Če to, kar si rekel, da greš v drugo predkolo, to je ekstra pomembno. To imaš 3 tedne pauze po leti, več časa za pripravo. Ne vem, ne vem. Mogoče zaradi vas, zaradi televizije, jaz ne vem. Ne, mislim, da je bila zadeva sicer že vnaprej razdeljena. Ma ne more biti. Ko očitno še ni bilo jasno, da bo drugo mesto imelo prednost, ampak če ostanemo še malce pri tem boju za četrto mesto, Mura je zdaj izpadla, ker je slabša v medsebojnem obračunu z Domžalami, tudi če ujame Domžalčane z morebitno zmago na Bonifiki. Po drugi strani pa Domžalčanom ni dovolj točka, če Koper premaga Muro. Tu bo še vroče, kajti Koper pa ima boljši medsebojni izkupiček od Domžal. No in tudi o tem je govoril, o tej borbi za Evropo, o tem boju za Evropo, Simon Rožman. Jaz so iskreno čestitke fantom, da smo lahko tako dolgo bo neko zdržali, da neki, bi rekel, smrdimo od spodaj. Blizu smo, ne vemo še sicer razplet, ampak nekako nismo odvisni sami od sebe. Potrebujemo še sklop, bo rekel, nekih rezultatov, ki nam mora iti na roko. Ampak sigurno sem vesel, da se do zadnjega daha borimo za ta evropska mesta. Jaz mislim, da realno še nismo pripravljeni na to, ampak vse, kar nam bo, bom rekel, nasprotniki ponudili, bomo zgrabili z 2 rokama. Glede na to, da kako imamo vodstvo kluba, bom rekel, športnih direktorja, mislim, da ne bo dobene euforije, da še vedno se bomo držali, bom rekel, svoje načelo, da postopoma gradimo klub, gradimo v kosti ekipe, še vedno v podarek na mladih. Ne verjamem, da bi, bom rekel, zblazneli pa začeli iskati nek rezultat na silo. Tako kot sem rekel, prvi dan začeli smo graditi neko zgodbo, verjeli smo v naše delo in bomo tudi, mislim, še naprej, bom rekel, poskušal vse te slovenske fante, potencijale nekako dvigovati na višji nivo, da potem si najdejo mesto pod soncem, bom rekel, druge, to je nekako naša filozofija. Pa sigurno Evropa daje, bom rekel, tržno vrednost ekipam, sploh ko pogledaš, bom rekel, našo mladost, to je cilj vsakega kluba v Sloveniji, da je nekje tu blizu. Se strinjam, ampak to so, bom rekel, bolj vprašanja za športnega direktorja in za vse ostale. Na nas je, bom rekel, da spet dobro skutiramo, da poskušamo naše mlade fante iz akademije nekako usposobiti
kar je zelo pomembno, ne dajemo priložnost samo zato, ker so mladi, ampak si to na koncu koncu morajo zaslužiti. Tako da to bo naša pot in vodilo za dalje. Luka Topalovič, član domžalske prve zasedbe, se bo kmalu odpravil na evropsko prvenstvo. V zadnjem krogu ga torej definitivno ne bo. Eden od teh tržno zanimivih mladeničev, pa ne samo on, Mitja, tudi Franko Kovačević, marsikaj je slišati. Prodali so Durdova že po zimi, zdaj je očitno Franko Kovačević najbolj vroč. Ne vem, kakšno klauzulo je imel Durdo v pogodbi, ker so izpadli iz prve belgijske lige. Da ni imel neko klauzulo, če izpade, da se vrne nazaj. Ne? Da treba tle raziskati, ker pa navadi. Ampak Franko Kovačević je ekstra moderen igralec. Vem, ki ga je trener Darko Milanič treniral lani v Pafosu, če se ne motim. In da je pravi material, tudi pravi karakter. In prej sem jih jako rekel, da ima italijanskega menedžerja, sem zasledil, da ga ima dobri menedžer, mislim, da ima tudi ta menedžer Sarmo, tako da ni skrbi, Franko Kovačević bo verjetno, ne vem, če imajo samo Domžale tukaj dobiček, ali se deli še s kakšnim klubom, ampak... Dobro, to ne vemo, ampak generalno gledam, Domžalčani zelo dobro prodajajo te svoje najboljše nogometaše. Praktično vsakih šest mesecev jim uspe nekoga sproducirati. Ja, in zdaj imaš Franka Kovačića, imaš Bartola Barišića, ki je že samo po sebi, da je Dinamova mladinska šola, je 500 000 že v štartu, dao je 10 golov. Golmana so zdaj spet enega porinili ven na koncu, a za njih ni skrbi. Mogoče res, ko je rekel trener Rožman, mogoče pride Evropa za njih prehitro. Mogoče se je malo še oklepe, ampak če bojo zgrabljeni, oni bojo naredili dva transferje, kot je rekel to Ibričić. Niso pričakovali, da bojo Ileniče prodali, niso pričakovali Durdova in vejo o skauti, kje so dobri mladi igravci. Ne? Ni slučajno. Dobro, gremo naprej. Dožale Olimpija. Gremo v Celje. Olimpija v zadnjem kolu igra prva. Prva v soboto, pardon. Prva v soboto s Celjem. To bo seveda tudi priložnost, ko bo Olimpija tudi dejansko dobila pokal za naslov prvaka. Celje, Koper. Celjani so s to zmago nad Koperčani svojo pozicijo na drugem mestu utrdili, ne pa še popolnoma, da bi lahko povsem mirno spali, imajo pa dobro priložnost, da v zadnjem kolu to pozicijo zadržijo. Celje, Koper na koncu 2-0, polčas 1-0. Aljoša Matko v super formi, v 15. minuti je zabil za vodstvo domačih nogometašev, Alfa in Omega zvezdne linije, Popovič pa v 69. minuti za končni izid v korist domačinu, ki so v zadnjem času rezultatsko formo zelo, zelo popravili in zbirajo, pridno zbirajo točke, Celjani jih imajo 64, Maribor zdaj na drugem mestu 61, pri čemer je Celjanom zdaj proti Olimpiji v zadnjem kolu. V primeru, da bo Maribor zmagal, potrebna točka in ne jasno 3 točke proti Olimpiji. Skratka, 2 rezultata od 3 igrata za Celjane, ampak zgolj v primeru, da tudi Maribor slavi. Tule smo videli že 12. zadetek Aljoše Matka v tem prvenstvu, predvsem je eksplodiral v tem zaključku. Zdaj je že tretji strelec. Tekma, če se ne motim, ja. Ja, zdaj je že tretji strelec lige skupaj s Kotnikom, Kovačevićem, Kvesićem in Kramaričem. Spredaj sta Vipotnik in Daku. Matko je torej ujel izjemno formo, no in pogovorili smo se tudi z Aljošo Matkom. Ja, sigurno, bila je ena težka tekma. Ampak na koncu smo tudi imeli, kako bi rekel, tudi sam veliko šans, da prej zaključimo tekmo in pripeljemo mirno koncu. Pa ja, mislim, da so fantje dali sploh, potem ko smo se odločili iti tudi nekako više gor, istisan z nekim presingom, dali vse od sebe. Mislim, da so si zaslužili, da bi zabili nek gol, ker praktično iz neke prve pol priložnosti oziroma neke odigrane akcije, kjer smo šli nekako preveč mlako in v blok in v to odigravanje, dobimo gol. Mislim, da smo imeli tudi mi neke situacije, iz katerih bi lahko več povlekali, tudi v drugem polčasu nešteto kotov in predložkov, prebijanji s strani, ampak nas je nekako zmanjkalo pred golom in žal odhajamo iz Celja brez točke. Slišali smo torej Džengisa Čavuševića, pomočnika trenerja, pomočnika Zorana Zeljkovića, ki tokrat zaradi kazni tekme v Celju ni mogel
spremljati iz tribune. Ja, tole bo verjetno kandidat za najgol pod prečko v tej sezoni. Bomo videli, kakšna bo seveda tudi vaša odločitev. Mitja, Koper zdaj visi za Evropo. Še 2-3 kroge pred koncem se je zdelo, da imajo to četrto mesto resnično. Dajmanka lahko rečem na dosegu roke. Zdaj se je močno zapletlo, niso odvisni več sami od sebe. Še vedno pa obstaja, bom rekel, tudi kar realna možnost. Seveda. Mislim, v nekem trenutku pomisliš skoraj, da si v tej naši ligi nobene zasluži to četrto mesto, ker nikakor, da se nekdo poveže, da pokaže nek gard. Škoda za Koper, ko se je zakuhal toliko poškodb. Ne vem, kaj dela na robe, treba neko analizo, mislim, kadrovanje mi je sporno, tako bom rekel. Ne vem, kdo se tu kaj preveč odločal, ampak ne da ki je moj prijatelj, ampak že ko smo parka debatirali, greš v zimo s dvemi štoperi, en ti štarta priprave poškodovan, en je enemu legendi slovenskega nogometa se odrečeš na pol sezone, to nisem videl še v nobenem klubu, še posebej ne v domačem. Govorimo o Aleksandru Rajčeviću. Ki bi ti pršel prav za pol leta. Ne, ampak tle morate mogoče trener malo sprejeti neke zadeve. Mogoče mu ne paše nekateri starejši igravci, ampak tako je. Že naredil veliko za Koper, ampak to je neko stvar učenja in jaz verjamem, da ima Koper še vedno šanse, ampak pravim, da ko vidim v kakšnih postavah on igra zadnje čase, je noro, res. Ko sem videl postava v Celju, 3-5-2, Palčić, desni štoper, Benedičić, libero, ne vem, to je ali trenirao premočno, in kaj je poanta tega, da non stop govorijo, da falijo karakterni igravci? Pa se jih nisem jaz izbral, mislim. Kaj je pomembno? Da izbereš prvo igravca, ki je vredno karakterno dober in še je potem, da ima tu nek kvalitete. Ne? Lani se s tujci poklopilo, leto se čakate tujce, ampak in po karakterni so, na koncu izpade, da one igravce, ki ponavadi najbolj bušiš domače igravce, se zdaj kar naenkrat so oni najbolj karakterni in edini igrajo. Ne? To je vedno tako, da bo domači igralec največ dal za svoj klub, ampak se ga bo tudi najmanj cenil. In tako je vedno. Ne? Kotnik igra strgano, ložo, poškodovan proti Domžala, pri drugi počas noter da vrhunski gol, ima dve čiste situacije, eni okoli njega pa se niso spotili, ampak to je zdaj trenutno nek problem, ampak jaz verjamem, da bodo v soboto dali vse od sebe, pa tudi, če to ne bo dovolj, samo naj dajo vse od sebe in bo že po leti razmišljal kaj naprej, ker je škoda, da se ne naredi neke konstante, ker mislim, da si klub, kot je Koper, zasluži drugo leto zapored Evropo, je pa Koper res specifična sredina in verjetno igravci, dokler ne pridejo v klub, se ne zavejo, kako je tam težko igrati, kako je uprava goreča, ampak tudi impulzivna. Vi veste tudi sami in delajo z najboljšim namenom, ampak so tudi zelo impulzivni in ni jim vseeno in verjamem, da na napake se vsak nauči, tako da upam, da je še neka šansa ostane. Ne, kot sem rekel že prej, upam, da ostane, ampak ne vem. Dobro, premalo točke je bilo v zadnjem času zbranih. Ja, v nekem trenutku. V zadnjih petih, šestih kolih je bilo samo opera, točka v zadnjih štirih krogih. Je res, da prej so se enkrat trije zaporedne zmage, ki mogoče si tudi v Muri, si vesel, ti nisi zaslužil zmagati, pa si dobil. Dobro, Mitja, prodaja najboljših posameznikov je dejstvo. Peris, vse to je normalno. Malce to pozabili. Peris, Kouli že prej. To je normalno. Žužek iz zadnje linije. To je normalno, da je Koper prodal vse in zdaj so naredili tu revizijo. Je prišel dobiček, normalno, da pride. Pač niso zadeli z kadrovanjem, ampak se zgodi napaka. Ne? Ampak ne zadeli z kadrovanjem, ampak če imaš v svojem kadru igravca, ki ti lahko še pomaga, nekdo, ki še enkrat mogoče malo bolj trmoglavi oziroma trmari, ampak tako pač je. In niso vsi igravci, jaz ne vem, imaš mogoče, bom rekel, Tičić se je prikazal odlično v prvi sezoni, zdaj druga, je res zamerila prva sezona, zdaj v drugi, ko pričakuješ mogoče še napredek. V meni manjka vezna linija, hrbtenica ekipe manjka, manjka štopri, manjka vezna linija in Max manjka, manjka Kotnik in to so domači igravci, se takoj vidi. Mislim, da Palčić je v drugem delu zame najbolj konstanten igralec Kopra. Ampak spet, ni tašen tip človeka, da bo udaril po mizi. Ne? To, kar je bil
takšen kot je bil Ivica ali pa kot je bil Rajč ali pa kot je bil Balta Jelič, ki so karakteri, ki bo darili po mizi. Ne more biti vsak igrajec. Takšen so radiš, da si karakteri. Mogoče res manjka nekdo, ki bo udaril po mizi in ki bo tudi zdrav celo sezono. Max ni bil zdrav, Kotnik je imel tudi zdaj dosti težav in težko je tujcu biti lider, ker komunikacija je problem. Ne? Imaš Golubovića, ki ima odlično sezono. Ne vem, ja vam pa kupam, lej, še v soboto je ta tekma in naj samo, da bo frcalo, da bo dobra tekma, da bo dali vse od sebe, ker prevečkrat so omenjali v letošnji sezoni, da niso imeli jajc, pol je nekaj narobe, če omenjaš, ni karakterna ekip, nismo naredili enega faula, pol je neka, nekje druge je problem, ni samo kvaliteta. Ne? Je pa dejstvo, da je postavo diktiralo zdravstveno stanje ekipi, verjetno najbolj med vsemi v prvi. Seveda, ampak tudi tle treba narediti neko diagnozo, ne? Zakaj prihaja do tokih poškodb, verjetno. Ne? Daj, preden skočimo še malce na Celje, Jaka, samo eno zadevo. Mi ti je omenil komunikacija. Kako imate to urejeno v Udinezeju? Ja, mislim, da imamo glih golmanje Italijan, drugi več. Ostali smo se tujci. Da je zelo raznovrstna, ja, angliščina, italijančina. Vse gre skozi, se mi zdi. Malo krmešamo v slačilnici. Ja, ampak te veliko tudi iz Latinske Amerike igralcev. Jaka, posod, že obvladate italijanščino? Dobro, obvladam glih še ne, ampak zadostno pa znam, bi rekel, da se tudi kaj zmenim s igralci in s trenerjem predvsem. On ne zna nič angliško, tako da definitivno je pomembna slučilnici, ampak se mi zdi, da ni jezik tisti glavni problem. Vedno se da, če se hoče zmeniti z vsemi in tudi če se ne govori isti jezik, gre nekako. In sam želja mora biti prava, pa tudi karakter, ja. Mitja, je pa še Celje, ne? So našli prave liderje v zadnjem času, ko smo v enem izmed studijev na Bonifiki govorili, si sam rekel takrat, ne? To je Popovič, pa vsi ostali okrog njega. No, zdaj se pa zdi, da to bistveno bolje izgleda in se drugače povezujejo, pretakajo te linije v celjski zasedbi v smislu povezovalnosti med zadnjo, srednjo in zvezno in pa napadalno linijo. Mislim, da so trenutno najbolj evropska ekipa, bi rekel. Najbolj pragmatična, najboljše igra na rezultat. In upam, da bo držali tačno kontinuiteto do teh evropskih kvalifikacij, ki če bo taki postavi, ko se je rekel trener, so šli v dva zadnja vezna, Popovič ima itak svobodo že celo sezono, ampak zdaj je toliko bolj. Matko se razigra, rabiš nekoga, ki da ni samo i kumesi, da se malo goli porazdelijo. Vukla da 3-4 gole, samo ne vem, kje je Štefulj, ne vem. Da se vrnu Dinamo. Vrnu se v Dinamo, da. V Celju, ja. Ujeli so ritem Celjani, resnično 4 zaporedne zmage v zadnjih 8 krogih, 6 zmag, 2 remija, imajo najboljšo obrambo lige, najmanj porazov so doživeli, človek bi rekel, v tem momentu, potem takem zasluženo na drugem mestu. Kako ste vi, Jaka, uspeli pospremiti kaj Celjane? Ja, dosti tudi s Popovičem se dosti slišma, smo v kontaktu, tak mislim, da je res kakovostni igrač za slovensko ligo, je dal veliko te sezoni Celje, tudi normalno se celo sezono že govorimo, da Celje ima kvaliteto, tu sploh ni vprašanje, sam so se mogli nekako poklopiti vse stvari, tudi trener je mogel dati malo nekaj svojega zravn in v zadnjem obdobju pa res so se te stvari poklopili in vidimo jih v najboljši podobi letos in lahko pa še normalno velik napreduje, mislim, da imajo res, če ne najboljšo ekipo v ligi in morajo to tudi znati izkoristiti nekako in tudi igralno, da bo tu neka kontinuiteta in tudi v Evropi, da pokaže. Celjanom je zato želeno drugo mesto, ki kasneje pelje v Evropo od tretjega, dovolj že točka, Mariborčani pa imajo seveda tudi še vedno možnosti v primeru zmage doma proti Bravo in poraza Celja proti Olimpiji, ki bo doma imela proslavo, potem bi se Maribor uvrstil na to drugo mesto. No in Mariborčanom se bomo posvetili zdaj, ko se bomo sliko kmalu preselili v Sežano. Tam smo videli zadetek v uvodnih sekundah drugega polčasa in v zadnji sekundi
tekme, dva zadetka, po eden na vsaki strani. Arnel Jakupović je v 46. minuti, torej goste popeljal v vodstvo. Izenačil je drugič zapored Halilović, že v prejšnjem krogu je zadev za točko proti Bravo. Zelo zanimivo srečanje, tudi razmočeno igrišče, ampak veliko priložnosti na eni in na drugi strani. Nekajkrat se je stresel tudi okvir vrat, Sežanci nikakor ne uspejo priti do zmage, že 14 krogov za manj čakajo na njo, pravzaprav so ujeli eno samo od lanskega oktobra, ko so pred 3 meseci visoko slavili v Domžalah. Mariborčani pa so še tretjič zapored v tej sezoni remizirali s Taborom in si na ta način s prejetim zadetkom v zaključku dodatno zapletli položaj v boju za to drugo mesto. Mi smo se po tekmi seveda pogovorili tudi z obema trenerjema. Ni enostavno. Nervozni smo vsi, želimo si več, kažemo željo, voljo, pa vsakič po tekmi je težko predelati to in nič, evo, prišli smo do zadnje stopničke, bomo videli, treba. Jaz kljub temu mislim, da bomo fantje, da bojo skup stopili in da bomo imeli še 3 tekme pred sabo. Naravno, da nismo imali sve te izostanke koje smo imali, praktički nama 6 igrača falilo u startu, nakon toga još trojica vani, znači cijela momčad. A rekli ste sve, ne treba biti previše pametan da nakon toga one kvalitete koju Maribor zaslužuje fali. Pred nama je težak prijelazni rok, naradit ćemo se u njemu više nego u pripremama. Kako ona poslovica kaže, oznoji se dok biraš momčad. Kot pravi Damir Krznar, ne, naporno poletje pred Mariborčani, rekonstrukcija na nek način ekipe, govorilo se je ogromno tisti paniki v zadnjem času, Mitja, pa smo jo tudi v naši oddaji že kar veliko komentirali. Definitivno bi pokal Mariboru odprl neko drugačno izkušnjo v poletnem času. Zdaj je jasno, da če ne bodo ujeli drugega mesta, začenijo takoj na začetku kvalifikacija za konferenčno ligo, ni enostavno, kratek premor, pričemer ekipa še zdaleč ni sestavljena in ne zgleda kot ekipa, ki bo igrala v teh kvalifikacijah. Vsi si povedal, ampak Tolič je dal veliko za klub, moram reči, da tudi Maribor in predvsem trener Krznar se je zauzel za njega. On je dal veliko. To je win-win situacija bila do te panenke. Škoda, ne, ker je imel Maribor vse v svojih nogah. In zdaj se mi zdi, kot da so se udali v sodu, da to drugo mesto ali ne odloča, ali ne bojo oni drugi. Verjetno tudi to nejasnosti okoli ekipe, kdo pride, komu se podaljša, kaj bo s posojami. Verjetno ni to, ne. Nekako se mi zdel, da ni bilo neke krvi na tej zadnji tekmi. Je bila dobra tekma, gledljiva, ampak neke tekmovalne želje s tanim Maribora mi ni delovalo. Ok, še mogoče pod vprašanje, ne? Dvakrat zapored prejeti gol v zadnji sekundi tekme. Obakrat iz standardne situacije, iz kota. Proti Olimpiji v pokalu vemo, da je prišlo do 11 metrov, kaj tukaj so prejeli gol v 94. minuti. Kako si to predstavljaš, predvsem iz tega vidika, kot praviš, zdi se mi, da ni nihče trznil na to zadevo, da ni bilo kravala, cirkusa? Tako, mislim, da je nekaj že psihološka otrujenost, tako bi rekel, je psihološka. Tako da je vsak v nekem svojem filmu, vse vemo vsi, ko proti koncu sezone ti misli že malo otavajo, en gre domov na Švedsko unijo, organizira dopust. Tako je pač, grdo se slišam, pa tako je realno, ne. Se nabere, so, res da smo vsi, so profesionalci, so od 6. januarja skupaj, ampak v enem trenutku se ti nabere, ti imaš polno kapo že vsega in čakali so ta pokal, živeli so ta drugi del za pokal in zdaj je balonček nekako počel in zdaj se to tekmo odigrajo in zdaj tako je polgrešna priprava, vse gre na priprave, da se spočije in si reče, prvi dan bom prišel napaljen, da bom najboljši, ampak pol nekako padeš v neko sivilo cono in če nimaš neke liderje, ki Maribor jih ima, ni daleč od tega Maribor, ampak mislim, da bo tudi bilo v pokalu neka frustracija, ker je bila Olimpija toliko točkovno močnejša in tako sem jaz videl penal Toliča, da zaradi neke frustracije, ker je bila Olimpija čez sezono toliko boljša oziroma ker je imela toliko točk prednosti, da je hotel nekako ponižati v tistem trenutku Olimpijo in da pokaza, da ipak da ni to tašna razlika, ker ipak je neko rivalstvo. In žal se je šlo napačno, je imel jajce to narediti, ampak
nažalost, je spadlo v najslabši možni meri. Je pa dejstvo, da se prvenstva dobivajo na, na rekovajih rečeno malih. Nejaka Maribor je z Taborom letos enkrat zmagal, pa trikrat remiziral. 6 točk je šlo tule popolnoma v prazno, pri čemer je dvakrat doma celo lovil za ostanek, da je prišel do remija. Ja, nekaj se spomnim še mojih časov na Rudarju. Se mi zdi, da vedno, ko smo igrali proti Mariboru, si noben njih predstavljal, da bi lahko nekaj odnesli od te tekme. Normalno daš vse od sebe, ampak nekaj zadi vseeno veš, da je to Maribor, da je to neka, neka ekipa, ki res zmaguje, ne, v kontinuiteti, ampak to letos pa se mi zdi, da vsak, vsakemu, vsak, ko igra proti Mariboru, vidi, da lahko nekaj naredi. Ja, se spomnim, ne, mit je tudi v Mariboru, to, to se je vedelo, kakšna ekipa. To je bila res neka ekipa, ko je imela glavo in rep in je bilo vedno težko igrati proti njim, vedno so imeli vse pod nadzorom, se mi zdi, in jaz mislim, da se jim ne bi nikoli nikol zgodilo, da bi dobili 2 gola v 90 minuti. In, ja, to je, to je zelo ena velika razlika, se mi zdi, med prejšnjim Mariborom, z Villerjem in ostalimi, ko pa zdaj gledaš Maribor. Pa razlika tudi v tem, morda če se vključita oba, Mitja, da se je tudi v tem zadnjem obdobju veliko govorimo, v preteklosti ekipa sestavljala po zimi za naslednjo evropsko sezono, tako rečem. Zdaj se zdi, da temu ni tako. Praktično nihče ne ve, kako bo Maribor izgledal, ko se bodo začele evropske kvalifikacije. Ja, težko tudi Šulerju, mislim, ne vem točno, kakšne so razmere, ampak te kombinirati med temi posojami. Pač, kot je rekel tudi sam, te neke posoje so realnost danes. Skušaš nekako finančno tu pridobiti. Vse po zimi so dobro zgledali, tu prvenstvo so naredili zanimivo spomladi, ampak je bila pač točkovna berja, bila razlika, bila prevelika in malo skoč se kot balonček se malo ugasne in nekateri statusi so nejasni, sigurno polovico ekipe ima nejasne statuse. Zakaj bi nastavilo noge, zakaj bi to, zakaj bi uno, se nekako, ko ekipa tudi dosti časa ni skupaj, se ne poveže nekako, bi rekel, s klubom, tako se ne zdi. Takrat smo bili ful časa skupaj, se poveže s klubom, zdaj nekdo tu samo iz avtoceste pršo desno, malo v Maribor, čez pol leta bo šel na drugi izvoz. Nažalost je lani se to obrestovalo, ampak smo videli, da tisti igralci pol, ki so bili na posoji, ki so bili v Mariboru klase, jih ni nam mapih ni letos. Ne, ampak meni je Brnič zelo všeč, dal je, mislim, da je bila to dobra poteza, Tolič tudi. Če ne drugo, si naredil Vipotnika, z Brničem boš zaslužil. Repa se verjetno lahko naredi korak naprej, enega golmana lahko prodaš. Spet mislim, točkovno, rezultatsko je slabo, ampak mislim, da imaš potencialno za transfer veliko, da si naredil, da si izboljšal veliko igralcev, podobno kot Olimpija, da se nekaterim igralcem močno povečala cena na tržišču. Želiš pa seveda zadržati to, če želiš v Evropi nekaj narediti. Zdaj, oboje ne bo šlo, ne? Prodaje igralcev, tržno zanimivi igralci, hkrati pa se zadeva lahko v, ne vem, naslednjem tednu, dveh začne obračati v smer, da imaš kar nekrat premalo igralcev za neko resno resen začetek samih priprav, vsaj teh kakovostnejših igralcev. Ja, pa ne na zadnje, a je podaljšanje Damirja Krznerja točka številka ena, od tu absolutno. Gremo naprej? Absolutno, ne vem, jaz njega imam, ne poznam ga, ampak ga spoštujem, mislim, že njegov medijski nastop, da je dal, ne glede na to, da je tu, da je toliko novitet prinesel ta slovenski nogom, predvsem retorika, nastop z mediji, se vidi, kaj pomeni profesionalno obnašati delo trenerja oziroma nogometnega delovca. Ni samo biti trener to, tudi komunicirati z javnostjo, postaviti faco, povedati, kar je treba, povedati, kar ni treba in on in njegov štab so apsolutno plus za Maribor in ta, ta poteza z njim, mislim, da je pot v pravo smer in naj delajo, če ne bo letos, verjamem, da bo prišlo drugo leto in mislim, da vse bo nekako, grdo se sliši, bo že z Vipotnikom pokrili verjetno ta minus z Evrope nekako. Mislim, da so se odločili, ne da so odločili, pač Vipotnik je prišel ven, je dal neko drugo rešitev in vendar, kot sem rekel prej, športni direktor Maribora je skoraj naj, poleg selektorja Slovenije najtežja funkcija v Sloveniji. Dobro. Imaš kakšno idejo za menjavo za Vipotnika v napadu? Iz slovenske lige? Aljagić mi ni, ni mi toliko slab Aljagić, ne? Tak je prišel not.
Ne, mislim, vem, da se hecam, vem, da je problem s odškodnina. Za Dako je, vem, da je odškodnina. Ok, ampak napadalce je nekaj, ne vem, koli ne igra neki na Mađarske, lahko mogoče bil, ne vem, koli bi mogoče bil neka opcija, ampak kot je rekel, ko sem poslušal spet danes, trenerja Krzna, rabiš igralca, ki pozna to področje, nekoga z Balkana, ki je bil že tukaj, da me ne rabi dosti časa. Je pa res, da se kvaliteta plača. In... A točno to spohu napadu? Spohu napadu, zdaj bo treba plačati. Ne, če boš pripeljal špico, ga boš plačal, bo oni drugi v slačinici slišal, da si plačal tega, da to, ko plače, meni nisi mogel dati manj. In... Ne vem, špico rabiš med, ki bo dala 20 golov, ko je dal Vipi. Ne. To rabiš, to ti je prva stvar. In... Ampak še vedno igralci bodo prihajali, ker Maribor je magnet. In... Čeprav Evropa je res realno... Težko. Težko. Ne bom. Že vsako kolo bo letos uspeh, sem jezikam. Ne vem, kako je s koeficijentom. In danes smo videli, kaj bilo želani, da je zelo težko res. Še zadnja tekma v tem krogu. Šiški, Bravo, Radomlje, 0-1. Kazalo je dolgo, da se bo tekma razpletla brez zadetkov. Potem pa Filip Čujić v 86. minuti za zmago Radomljanov, ki so si na ta način že zagotovili 7. mesto. S 3. zaporedno zmago, neverjeten niz Radomljanov, 6 zmag, 4 remi. V zadnjih 10 krogih v pomladanskem delu sezone na 15 tekmah. En sam poraz. Bravo si je tudi že zagotovil končno pozicijo, to je 8. mesto, le ena točka na zadnjih 3 domačih tekmah, premalo, da bi lahko morda na tem 7. mestu ogrozili Radomljane. Slišali bomo oba trenerja, Aleša Arnola in Oliverja Bogatinova. Tekma specifična, pogoji specifični. V prvem polčasu smo se bistveno boljše prilagodili in posledično tudi bili dokaj dominantni, praktično nismo prepustili ničesar in ustvarili veliko lepih situacij in priložnosti. Mislim, da smo celo 17-krat udarili proti vratom. To me veseli, je pa res, da v drugem polčasu gre tudi za pohval Radomljane, so bistveno hitreje iskali prostor za zadnjo linijo. Mi smo res kvalitetno kontrolirali te težke žoge, ampak škoda je res za tisto zadnjo nepazljivost, ker jaz mislim, da smo si danes zaslužili najmanj remi, če ne nekaj več. Ja, osnovni cilj je bil obstanek v ligi, zagotovili že nekaj kol pred koncem. Danes pa smo igrali za to 7. mesto, ne glede na to, kako se sliši, nekaj pomeni. Konc koncev je 10 prvoligaških ekip. Tako da, ja, veseli smo, da danes smo pa potrdili tudi 7. mesto na lestvici. Odhajamo v zadnjo kolo proti mestnemu rivalu Domžalčanom in upam, da bomo se predstavili neke dobre luči. Konc koncev je pa vprašljivost tudi tekmovalnega naboja cele lige in neke regularnosti, tako da mi igramo na polno. Mi igramo na polno, je dejal Oliver Bogatinov. Mitja, vsi vemo, malce čudna situacija, prihaja Bordana hitro, Oliver Bogatinov lahko, ko prureši Evropo, sklopi Radomelj, igra proti Domžalam, s kakšnimi občutki se bo soočal? Spet Radomelj nekako odloča v sodi Koper, ne? Zanimivo. Ne vem, mislim, da ne bo Domžalam lahko. Jaz mislim, še ki točka ni dovolj, če bo Koper zmagal. Jaz mislim, da so šanse 50-50. Če ne, se mi zdi, ker Koper igra rezultat. Ja. Ko imaš ti, ko Domžalam, ne vem. Upam, da bo Koper nas izvleku nekako, ampak upajmo najboljše. Mi bomo šli na hitro še na zadnje oglase, preden nadaljujemo sklepnim delom, še kako zanimivim sklepnim delom. Kmalo se nam bo v studiju pridružil Jaka Kozmelj, nam izdal, kakšna je idealna enajsterica prve slovenske lige, enajsterica, ki so jo nekako oznanili pred uro dvema. Slišali bomo tudi najboljšega trenerja in najboljšega posameznika lige, potem pa še Damir Skomina s sodniškim pogledom, zato ostanite v naši družbi, oddaje pod prečko 100 sekund, dobrih 100 sekund, pa se vrne.
Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko, kjer debata teče in smo pravzaprav že pripravljeni, da gremo v tretji del na nek način naše oddaje. Spet smo obiskali enega izmed naših klubov, nižje ligaških klubov in na trening odnesli 40 litrov izotonika Penal Kokuča. No pa poglejmo, kako je vse skupaj izgledalo. Ekipa Sportkluba se je tokrat odpeljala k Slovanu in znova poskrbela za osvežitev. Naloga za osvojitev te fantastične nagrade je bila tokrat nekoliko bolj zahtevna. Igralci so z roba kazenskega prostora ciljali prečko. Poglejmo, komu je šlo najbolje. Dobro, delil bi z mojim svojim igralcem, da pijemo to po tekmi, ker je dobro za regeneracijo in za hidracijo. Tako, Slovan, hvala za gostoljubje. Če želite, da obiščemo vas, pa nas označite v zgodbi na Instagram profilu. Pod prečko. Pod prečko. Falcao, ve, kaj je dobro. Hvala lepa. Fantasy gre na konec, ampak že prej imamo nekaj svežih informacij in tudi o dogajanju v sami Olimpiji, predvsem o morebitnem podaljšanju sodelovanja Ljubljančanov s trenerjem Albertom Riero, ki je bil izbran za najtrenerja sezone. Jaka Kozmelj je v tej priložnosti z nami. Jaka, živjo. Dobro večer. Seboj imaš, vidim, da tudi osvežilni napitek. Ja, z pod prečko, izjavo Mitje Vilerja, Penal Kokuča. Mislim, da je na njo še vedno zelo ponosen. Ne, Mitja? Ne spomnim se. Da mi niste to naredili, se ne bi spomnil. Kar. Mislim, da sem bil že toliko krat tukaj, da jih... Da se je kar nabralo teh izjav. Da se je nabralo. Mogoče bo pa Union naslednjo sezono izbral še kakšno od teh. Mislim, da bo imel kar težko delo iz vseh teh izjav še izbrati kakšno. Težko delo pa čaka tudi zagotovo strokovno vodstvo, oziroma vodstvo same Olimpije. Bliža se seveda in finiš sezone, hkrati tako in nadaljevanje
in pa priložnosti v evropskih tekmovanjih, kar nas nestrpno tudi zanima in čakamo, kako se bo Olimpija odrezala, glede na to, da je že nekaj časa državni prvak. To bo uradno postala seveda še po tekmi s Celjem v zadnjem kolu. Jaka, danes izbor najboljše enajsterice, Vidošek v vratih, potem zadnja linija Crnomarković, Ratnik, Watson in pa Sikošek, Kvesič, Elšnik, Sešlar v zvezni liniji v napadu, Daku, Ikamesi in Vipotnik. To ni edino, kar se je dogajalo, kaj še? Ja, če smo mislili, da bo vrhunec podelitev priznan, ne, je tokrat Albert Tejera, mislim, da zadevo vzel v svoje roke kot številne medijske nastope, ker tu moramo priznati, da res blesti. Ja, na tej prireditvi je tudi uradno nekako javnost obvestil, da ne bo več trener Olimpije v naslednji sezoni. Jasno, potem je bila to tema debate v vseh nogometnih krogih v Sloveniji. Zdaj pa čakamo, ne, kakšna bo res ta poteza vodstva Olimpije. Albert Riera je prinesel veliko dobrega za nogomet, za medije. Vsaka njegova tiskovna konferenca je bil neke vrste šov, ker se je zelo dobro zavedal, da je nogomet šov in iz tega vidika je bil tudi za nas zelo zanimiv. Upam, da ga bomo tudi v daji videli naslednji teden. Ne. Imeli smo dogovorjen intervju, ampak marsikaj se je dogajalo v teh dneh, bilo je zelo pestro. Intervju so nam zaenkrat malce dali na hladno, ampak se borimo, da Alberta Riera vseeno dobimo. Malce smo ga pa tako ali tako že ujeli. Danes na prireditvi in poglejmo si, kaj je Jaka pripravil z Riero. Mr. Riera, first of all, congratulations on winning the prize, best coach in Slovenia, but it wasn't really a surprise to you, to be honest, right? Well, first of all, I had to say that when I was a player, I liked it, the individual trophies, really. Because you are young, I saw on the eyes of my players also that they want to win everything as possible. But individual trophies, you know how they are. For me, when we talk about football, this is a group, this is collective. I am proud to have six players in the first 11. That is, means more than 50% of the team is from Olympia. So they have to be proud of this also. And just this trophy, as you said, that is in this moment is mine, but it's from them. Because without their effort, it will be impossible. And for them also, I dedicate to them for all the year that they made me really happy. It's a weird situation, to be honest. We are talking with the coach of the season, but also the coach who just announced that he's not going to be a coach of Olimpia Ljubljana in the next season. Any regrets about that? No, football, I understand this business. You remember the first day when I came into that press conference, I said, if we don't have result, I will be the first to take my bag and go home. If I feel that I can improve the players, I can improve this team, we can play better and better, I will continue. So that was my message. I didn't promise trophies, I didn't promise wins, I didn't promise points, because what I can promise is every single day to work with passion, with professionality. This is what I did. I have this feedback from my players. For me, they are the most important. And I think I'm not the owner of the club. I'm just a coach, simple coach. But I know what I can control. These are my players. This is what I did all the year. And probably my mistake was only to control my players and to don't let anyone to interfere in my job. Most of you in Slovenia, they know that during my career it will be always like this. That no one can interfere in my job because I am who is taking the decisions. And probably was one of the my mistakes when I said it's not bad to win the league and the cup. Probably is because it's not enough to deserve a renovation of the contract. Or maybe sometimes here in Slovenia is happening when you win, then you are not anymore the next coach. But I would like to say some nice word to Maribor club, and I will tell, not because it's Maribor and this, they are our enemies on the pitch. It's because I have this I learned during my career. No, when you have a club that even the coach is not winning anything, any trophies, but you are on the good path, keep going. Football, of course, we depend on the results, but at the end, the most important is the process.
And the process, if you are working well, you are working properly, I'm sure that the result will come. And Maribor believe on the hands of Damir, they are on the good way. They renew the contract to him, even without, I repeat, without winning anything. And for me, this is totally respect. So for me, this is the way how the clubs must work. And it's an experience for me, a new experience on the new club where I will be. I will be very focused on the project that they give me. And that we are working on the same idea, the same philosophy, because this is important to keep the relationship. We are now going to write, talk a lot about your future. We are going to follow you for sure. When is Albert Riera going to think about the next step? Probably when I will finish my contract. When I will finish my contract, we have Celje on Saturday. We want to win. We want to finish with good feelings and to celebrate with a good mood our two trophies and to make the proper pictures. Because we never know in our career, maybe we don't want to have the opportunity to win again two cups in the same season. Also, I said to the players. So let's enjoy the moment. Nothing, I said, I don't regret, I don't have any bad feelings. In all the families, always we had some conversation, we have some issues, and really, I don't want to leave this country talking what the club has to do. They are the owners, they can decide, and really, I just, I want to say that I gave my everything, it means all my passion, and every single day I work professional to give all the best from me to the players. And this is my satisfaction. Nobody can say anything about this. The rest, I repeat again, I am not the owner of the club, and they have their own decisions, and they will decide. Mr. Riera, thank you very much, and good luck. Hvala lepa. Hvala lepa, na koncu pravi Albert Riera. Začel je s tem, da je ponosen, da je kar šest igralcev Olimpije v najboljši enajsterici. Predstavi pa to, kar je bilo na nek način ključno. No? To, kar se je vendarle malo pričakovalo, tukaj smo lahko odkriti, da Albert Riera ne bo nadaljeval poti v Ljubljani. Ja, to se je glede tudi na njegove izjave v zadnjem času kar napovedovalo. Tudi Olimpija se je pravzaprav nekaj minut, preden je Albert to danes tudi javno nekako priznal, da ne bo trener oglasila z izjavo za javnost, ker je dejala, da od trenerja pričakuje, da zmaguje in ne, da komentira druge stvari, da Albert Riera je nekako obvestil vodstvo kluba, da s temi pogoji, ki jih ima trenutno, ne bo nadaljeval svoje poti, tako da vse je nekako napeljevalo na to, kar se je očitno zgodilo. Zdaj, seveda, mislim, da vsi v nogometni javnosti, ki to gledamo malce začudenjem, ampak na koncu koncev je to z vsem dolžnim spoštovanjem Olimpija, tega smo se res nekako navadili. Tudi Albert je malce v šali govoril o tem, da očitno, če v Sloveniji zmaguješ, te zamenjajo. Tudi sam sem danes nekako začel na spletni strani razmislek o tem, da če osvojiš dvojno krono v Olimpiji, potem si bivši, ne? Ker tudi Igorju Biščanu se je zgodilo isto. Kako naprej, to pa upam, da so zelo dobro razmislili. Če ne z Riero, potem s kom, imamo zdaj imene, Joao Enriquez, Portugalec, praktično izven Portugalske, neznan, v tej sezoni je vodil Maritimo, 11 tekem, ena zmaga, 3 remi, 7 porazov. To je vseeno več, kot je imel Albert Riera trenerskih tekem, preden je prišel na klop Olimpije. Tako to da ne ocenjevati zgolj in samo po tem. To je absolutno res, ampak v velike čevlje stopa. Zdaj pa bomo videli. Vsi si nekako želimo, da nas Olimpija res dobro zastopa v Evropi. Priložnosti imajo fantastično. Zadnje leto tega starega sistema, kar bi veljalo izkoristiti. Ko mora za konferenčno ligo premagati praktično, izločiti dva nasprotnika. Ja, dva nasprotnika. Od 4. Prvi krok je, vemo, tisti najpomembnejši. Če bo res ekipa ostala, zaenkrat vsaj v tem pogledu dobro kaže, potem sem vsaj sam zmiren optimist. Jasno, gospodu, ki bo prevzel po Albertu Rieri, pa dajmo priložnost. Ne poznamo ga, lahko pa, da bo spet zadetek popolno. To je Olimpija. Bomo pa verjetno kaj več izvedeli prihodni ponedeljek, ko bosta tu Matevž ja. Vidošek in direktor Igor Barišić. Ja. Zdaj tako je dogovorjeno. Ja, še vedno upamo, da bo tudi Albert Riera dobil dovoljenje, malce pod narekovaji, da se nam pridruži v daljšem pogovoru, ker lani vemo, Radovan Karanović je bil tu naš gost. Albert Riera je vendarle špansko in potem angleško v prevodu govoreči trener in oddajal živo. Težko bi to izpeljali, tako da smo se letos nekako odločili za ta daljši intervju. Upamo, da ga bomo izpeljali. To je res spet neka dobra stvar za slovenski nogomet, da še malce bolj
spoznamo, kako je on to Olimpijo pripeljal tja, ker jo je, držimo pesti. Vidite, kako močno se ti je zdelo, da je RBTR dejansko želel ostati na klopi Olimpije? Po uspehu, katerega zelo težko nadgradi, razen če štejemo za nadgradnjo se dovrstitev v enega izmed evropskih tekmovanj. Zdaj pa tem intervju mi deluje ful užaljen. Tako sem dobil nekaj občutek užaljen. Ne vem, zgleda, da se klub bal, da je trener večji od kluba nekako, da se toliko izpostavljalo trenerja, ampak on je naredil fantastično delo, bil provokativen, problematičen, bil je en skupek vsega, temperamenten in sigurno ga bo naša liga pogrešala in mislim, da ga bo tudi igralci pogrešali. Ne? Zdaj, če bo prišel nov trener, ki ne pozna lige, prvo kot prvo, čeprav tudi on ni poznal lige, tako imaš Evropo. Meni bo Riera, tako kot nekemu aktivnemu opazovalcu, zelo manjkal, ker je popestril to sceno. Tako kot je popestril sceno Nermin Bašiću, Radomljak po svoje. Rabiš te karakter. Danes trener je pun paket. Ni, kot sem rekel že prej, ni samo da pridat vodi. Mora imeti tu i te medijske, retorične sposobnosti. In ena vrsta menedžera je trener. Jaka vas preseneča ta odhod Riere s klopi? Zdaj ne vemo natančno, ali je to želel sam ali ne. Bolj se zdi, da sam pravzaprav ni želel oditi. Pa je osvojil dvojno krono. Ja, jaz bi si mislil, da bi še hotel vse to Evropo oddelati. Ni to vseeno še eno pa celo dva koraka naprej. Če prideš nekam Evropi, Olimpija že res dolgo ni prišla neke evropske tekmovanja. Da mislim, da bi to bil en cilj za njega in pravzaprav je to njegova prva članska ekipa in bi definitivno hotel tudi z njo še nadgraditi to sezono letos. Dal je ogromno tem igralcem, ki so zdaj v Olimpiji. Mislim, da so lahko vsi hvaležni oziroma tudi on njim pravzaprav, to je za njega prva ekipa, ogromno mu so mu dali oni. Mislim, da bi lahko še nadaljevali to pot skozi Evropo letos. Škoda. Škoda za vse, mislim, ampak normalno. Mogoče pa se poklopi tudi z novim trenerjem. Jaka, če sem prej prav ujel, menite, da je kar nekaj nogometaša naredilo velik korak dva naprej od Olimpije pod vodstvom Riere? Ja, mislim, da vidimo, kot skozi celotno sezono igra res odlično in mislim, da cela ekipa lahko zdaj se posameznike naštejemo, ampak mislim, da se... Dva sta bila vaša soigralca v reprezentanci, oziroma sta, ne? Ja, pa to že... Ste imeli kaj debate na to temo? Ja, definitivno. Mislim, da smo z Zelčnikom, z Vidoškom tudi ogromno o tem se pogovarjali. A več je soigralcev iz te idealne enajsterice. Enajsterice pa še več, ja. Upam, da Esterice videli še enkrat. Ja, Jelšnik in Vidovšek, ne? Ja. Potem Vipotnik pa Sikošek. Vipotnik, Sikošek, tudi z reprezentanci, normalno. Kar nekaj teh aktualnih reprezentancov v idealni enajsterici, upam, da jo bomo še enkrat videli. Mitja, tudi vi imate... Kakšen komentar, ne, da ne naredimo se... Zdaj, imaš zagotovo kakšen konkreten, sočen komentar. Ja, ne, da tako v fantaziju bi mogli imeti še tri menjave in golmen. Popovič, Kotnik, Zec, mogoče Vukliševič. Težki so te izbori, ne? Ne vem, koliko so regularni ali ne, kako je za igralci. Enkrat se je glasovalo, ne glede na pozicije, si izbral štiri branilce, recimo, zdaj je po pozicijah, čeprav... Dobro, ampak težko rečemo, da si kdo ni zaslužil teh, ki so notri. Ja, vsak ima svoj izbor, mislim. Jaz, meni je tako malo padel v oči Sikošek, nek igra na moji poziciji, ampak upam, da ni ta izbor zaradi mogoče nekega usmiljenja, ker verjamem, da Gregor sam prvi ne bi rad želel, da so ga izbrali, ker je doživel tako hudo poškodbo. Čeprav, ko malo pobrskam tam na oni strani, tudi ni neke opcije. Če se je tako sestavila pozicija ekipa, ker v mojih časih so prvi štirje branilci, ki so imeli največ glasov, ker Marcele Ratni, desni strani. Ja, ni, ampak bo šli v tri, Sikošek bo šel gor, sešel se bo spustil desno. Jaka, najigralec sezone? Najigralec sezone je Žan Vipotnik, najmladi najigralec. Žan je pobral dvojno to nekako osebno lovoriko, najboljši strelec lige. Tako je pokazalo glasovanje, na koncu koncev tudi tu, tako kot Mitja pravi, veliko kandidatov, veliko odličnih igralcev, Žan pa najboljši med najboljši. Se lahko kar konkretno, Mitja, Jaka, Žan Vipotnik, Maribor je trenutno tretji, goli so to, kar odloča.
Pa za mene ni veš kot branilec, mi dva kot branilca ne moramo reči, da so goli toliko odločili. Mislim, da je Vidošek letos res odigral eno fenomenalno sezono, da ogromno Olimpije skozi celotno sezono. Je za mene en kandidat definitivno. Ja, tudi vsi pravi, mislim, da bi si eno do Olimpije zaslužil konc konca. Glede na prednost na vrhu. Glede na prednost na vrhu, mislim, da bi letos mogel biti igralec Olimpije. Ni potnik definitivno imel eno super sezono, zabil to golo, ampak vseeno je Olimpija letos res bila dominantna. Ja, zanimivi so ti izbori, tudi Žanom pa sta se pogovorila, kaj ne jaka. Ja, absolutno. Tudi Žan je na koncu si vzel, kot vedno, čas za oddajo pod prečko. Danes smo bili res aktualni, praktično uro pred oddajo smo prinesli material k sreči iz bližnje lokacije. Tako da smo vse ujeli. Zdaj je celo izpadlo, da ne želimo Žanovi potniku te potniku. Smo se tako, pa absolutno to ne drži. Ja. Poglejmo si, kar pravijo sem skupaj. Vsaj za enkrat, če ne bo kakšnih pretresov v zadnjem kolu, tudi prvi strelec tekmovanja. Najboljši mladi igralec sezone in najboljši igralec sezone po izboru Spinsa, Žan Vipotnik. Najprej me čisto iskreno zanima vaše mnenje. Ste pričakovali, da boste nagrado pobrali v obeh kategorijah? Lahko bi rekel, da sem pričakoval za mladega igralca, ampak za najboljšega igralca nisem pričakoval. Je pa zelo lepa nagrada za delo, ki sem ga naredil v tem letu. To zadnje leto, pred letom dni ste se s Kranjskim Triglavom borili za preboj v prvo ligo, letos dni kasneje stojiva tule kot vi kot dvojni zmagovalec nagrade Spins. Nogomet je res ena zanimiva stvar, v leto dni se lahko zgodi marsikaj. Nogomet je res ena zanimiva stvar, lahko se ti življenje obrne čez noč, bi lahko rekli. Ampak ja, lani, tako ste rekli, sem igral kvalifikacije, letos pa sem tu, kjer sem. Z Mariborom žal nam ni uspelo osvojiti nobene trofeje, ampak ja, glede individualnih nagrad sem zadovoljen, ampak ja, ostava gre nek priokus glede klubskega nivoa. Še ena tekma je ostala do konca sezone. Koliko nekako sami pogledujete že naprej? Vemo, ponavadi dobri sezoni sledi pri sploh mladih igralcih, ko ste vi odmeven prestop, veliko se špekulira v zadnjem obdobju v povezavi z vami. Kje so trenutno vaše misli? Pa govori se res veliko, ampak moje misli ostajajo pri nogometu, pač pri nogometu, pri Mariboru, pri zadnji tekmi, ki jo moramo dobiti. Igramo za drugo mesto, za klub, za navijače, za vse, ki so nam pokazali zvestobo skozi celotno sezono, tudi ko nam ni šlo, so nam stali ob strani, bili so vedno za nas, peli, navijali. Tako da ja, tekma je pomembna, ker tudi, kako pokažeš zadnji obraz v leto, se zapolni, pač si ljudje zapolnijo, tako da ja, ena res tudi pomembna tekma, bi lahko rekel. Žan, še enkrat iskrene čestitke in hvala za tale pogovor. Hvala. Slišali smo torej Žana Vipotnika, ki je dosegel največ zadetkov v tem prvenstvu in ko smo že pri zadetkih, poglejmo, kateri je bil po vašem izboru najboljši v preteklem krogu. 34. kolo. Vsi se še naprej čudimo temu zadetku, zares sijajen zadetek. Jaka, težko je tole obraniti ob takšnem vele mojster, kot je. Zdaj sem prvič videl gol, res. Lep gol, res. Lula rekel, da še poškodovan z pol noge, rekel, da igra, teda res lep gol. Sem rekel Kotniku po tekmi, prvi igralec, odkar gledam tekme, ko sem končal, da mi je prišlo, da sem kocine prišel, vse se tam vidi, smo bili asi rečeni. Prvi, da sem ostal na koprskem standu, da ti nekdo tako res nek adrenalin dvigne. Mislim, to,
dobil takšen adrenalin, kakšen gol če nadal kota, res to samo on zmore. Ta. So te velike kamere, te najdemo, kje nas priboljne. Samo so me odrezale. Sijajni goli padajo v slovenski ligi, tako je bilo tudi v prihajajočem krogu, v prejšnjem, torej Andrej Kotnik, Triglav najgol. Poglejmo zdaj še predloge pravkar končanega 35. kroga. Kar se je po zimi preselil Gorico. Karica strelja in Gorica vodi z 1-0 v 8. minuti. Sijajen zaključek goriške enajstice 22-letnega albanskega nogometaša Bernarda Karice, ki je... Topalović. Priložnost za Domžale in Kovačević 2-0. 2-0, Franko Kovačević, 50. minuta. Dejal sem že v prvem polčasu, prav gotovo najboljši posameznik tele tekme. No, zdaj je potrdil status igralca tekme. Dobro. Ja, me je pa presenetil podatek, glede na to, da so Celjani veliko uspešnosti letos od Kopra. Gledamo se to akcijo, odlično. Možnost Matko in 1-0. Aljoša Matko nadaljuje, ker je ostal pravzaprav sijajna forma Matka. 6. zadetek na zadnjih 4 tekmah. Odlično odigran. Denis Popović, Popović in kakšen gol! 2-0, mojstrovina Popovića. Zanimiva reakcija sedel na celjski klopi, polno veselja, veselijo se tudi celjski grof. Sijajni zadetki v izboru za Triglav najgol. Jaka, Bintija, se je lahko odločiti ali ne? Meni sta bila oba od celja res lepa. Tudi akcija je nekaj, dobro, tisto en strel mojstrovina Popovića, ampak tista akcija pa tudi nekaj, celotna ekipa res lepo odigrala in lep gol Matka. Domiselno, atraktivno. Mitja? Se strinjam, kaj je Jaka povedal. Torej, favorit tale... Na oko, apsolutno, ja. Vsak bi rekel Popović, kar je normalno, ampak to je ta prvi gol od Matko, ta je akcija. Pa tudi Karica in Kovačević sta lepo zadela. Zdaj pa poglejmo še, katero obrambo ste zbrali za najboljšo v 34. krogu. Union naj obramba je bila to 34. kroga, zdaj pa še predlogi za naj obrambo 35. kroga. Ura je krenila v protinapad preko Klepača. Se ponuja Gueriko, če je ostal nekoliko centralne, Kronaveter lahko ponovno strelja. Kronaveter, dober poizkus znova, roka Kronavetra in Janko Privec žogo izbija v kot. Priložnost in pridga rani po strelu Marasovića. Napad za pravo, Pušnja vdaleč, Pušnja, sijajen strel in izjemna obramba Baša. To so torej naj obrambe, predlogi glasujete in izberete svojega favorita na 3x2nvsportklub.si. Zdaj pa gremo na zadeve, kjer razčiščujemo sodniške zadeve, dobre
prave in pa napačne odločitve, tako da je pred nami priložnost, da se spet pogovarjamo z Damirjem Skomino in sodniški pogled. Tako, torej, sodniški pogled. In dobro večer, voščimo Damirju Skomini. Damir, dobro večer. Pozdrav. Damir, pet situacij imamo iz tega kola. Niso se nam zdele prav posebej kritične, kakšna pa seveda lahko nastane in zato nas nestrpno čakajo tudi vaši komentarji na vse skupaj. Šli bomo najprej v Celje, na obračun Celje Koper. Dve situacije imamo iz tega dvoboja. 27. minuta za prvi pregled. Prekršek nogometaša Celja za morebiten, morda celo rdeči karton ali pač ne. Dobil je rumenega, za Bukovnik je takole pohodil Kambiča. Damir? Ja, ta je zagotovo za igralca zelo boleča zadeva, ko prije do takega štarta. V želji za žogo pač branilec zamudi. Zame nekakor tukaj še sprejmem, nekakor, da je ta zadeva med rumenim in rdečim, ampak karkoli bi sodnik na tekmi do sodu, mislim, da bi bilo ok. VAR se nekakor tukaj ne bi vključil. Stvar, ki gre nekakor v prilogo branilcu, je ta, da še peto se dotika tal, torej da ne gre s celo težo, ker če bi šel s celo težo s podplatom na nogo, bi zagotovo to bil nedvomno rdeč karton. Tako pa je to še nekako zadnja stopnja rumenega. Jaka in Mitja, ukolikor bo kakšna ideja, kakšen komentar, kakšno vprašanje, za Damirja se kar vključi za zagotovo radi. Tule ne bi bila rada na Kambičevem mestu, ne? Še bili za hujši prekrški, se mislim. Ja, bili. Slovenske lige niso bili kaznovani za rdeč, to mislim, da je... Ne more biti to rdeč karton, če da za mene. Ostajamo na tej isti tekmi, Celje Koper, 49. minuta, igra z roko. Zdaj, če vprašamo, ali je igra z roko, je. Zdaj, ali je to 11 metrovka ali ne, pa seveda druga zadeva. Damir, pravila pravijo kaj? Ja, torej roka definitivno je, ni pa kazniva, ker igralec, ko pada na tla, enostavno mora najti oporo in tukaj je to najbolj naraven položaj v takem štartu igralca in take roke niso kaznive. Dobro odločitev Slavka Vinčiča. Ja. Le, hipotetično, če bi se odločil za 11 metrov, kaj to se potem VAR vključi in ga povabi na ogled vsega skupaj? V tej konkretni situaciji zame ja, ker je to jasno navodilo, da v... da pri takih štartih enostavno to ne more biti kaznovano. Ukolikor bi ta roka bila zelo oddaljena od telesa in bi bila raztegnjena, sploh pa če bi ga zadela v del od komolca na vzdolj, bi se lahko potem pogovarjali o kazenskem udarcu. Ampak mislim, da majhen napredek ob tej igri z roko, ki toliko buri duhove, pa je vendarle, vsaj v teh primerih, tole se je svoj čas piskalo. Zdaj, ko je bilo jasno rečeno, da se ta podpora telesa z roko podpira, da tako rečem, potem to niso več 11 metrov, ki nam je nekako bolj jasno kot v preteklosti. Ja, je pa treba vedeti, da niso vsi štarti, ko igralec po tleh drsi, niso vsi identični. Torej, za tega konkretnega se verjetno strinjamo, da nikakor ne gre za kazenski udarec. Igralec verjetno tudi pričakuje, da bo nek predložek in ga na nek način napadalec tudi prevara in ga s to žogo zadane v roko. So pa tudi situacije, ko igralci enostavno želijo povečati prostor in drsijo in takrat se pa lahko pogovarjamo drugače. Torej, Mitja, še to, ne da še zdaleč ni penal ko kuče, ampak sploh ni, ne? Zdaj, odkar je ta borca zbral na UEFI, ker sem vozila z Damirjem v avto, mu bom v avto povedal, da za to za mene ni penal. Da to za mene je penal. A da je penal? Torej je. Pred kratkim časom so bili to penali, ne, Damir? Ja, v preteklosti so bili tudi takšni. Škoda, ki so vaše oddaje tako dolge, da ne morem zavrteti jih vse. Take konkretne, ko je z...
z samim položajem roke, ko ni raztegnjen, ni bilo nikoli navodilo, da se kaznuje. Tako da dovoljujem, da je mora biti kdo. Ja, je, da se kje dosodilo. V seriji A jih piska. Na robe, ja, kaj so se kaj dodati? Ja, letos mi ni piska eno podobno. Ne. Kdaj pa so, ne? Nikoli ne veš, kada vedno mi malo začne hitreš biti, ko, ko te malo zadane, vedno, nikoli ne veš, ne, nimaš niti občutka včasih, kje, kje imaš roko. Kaj pa, če bi bil igralec tam, zelo, če zdaj na mesto Benedičiča je igralec Celja, tudi ne spremeni zadevo, da on je... Ne, ker je ta položaj pač normalen. Sej s to roko ne, ne moreš pasti, v bistvu, če se ne dočakaš na roko, lahko pride do kakega izpaha rame in... Kako je bila dejena situacija Mitrović, lani Maribor, bravo. Mitrović ja, tisto, je isto. Tisto je bilo precej moteče. Ja. Žoga je šla v tla, pa ja. Van ga potem takole... On tudi drugače. To je tudi drsev, ne? Ja. Sej ti položaji, ja. Jaka, ko ste dejali to, da morate skrivati roke, to tudi ni naravno položaj, ne? Ni, samo vseeno se... Ne vem, varnejše vsega počuti se normalno, ja. Ko tečeš, ne moreš, ko greš blokirati strel ali pa nekak, tu tudi ne moreš imeti rok za hrbtom takšne ja, položaje, ko on. Ne, ja, pa tudi se ne zahteva, torej sodniki nikakor se ne zahteva, da se išče od igralcev, da skrivajo roke, razumem pa igralce, da pač je, ker nismo prepričani, bolj varne, če ja, dajo roke nazaj. Nisi več prepričan v enem položaju, kje, časi, kje se piska, kje se ne, niti ne veš, kje imaš roko, pravzaprav v tistem momentu nijaš občutka. In je bolje skriti, če bolje skriti, normalno, da, definitivno. Je težko za igralce tudi to oceniti, kakšne položaje. Niti ne moreš v tistem momentu se zgodi, ali imaš 5 cm ven, 5 cm, no, te je težko, težko. Ja, ja. Gremo na obračun Tabor Maribora, tu imamo tri pripravljene posnetke in sicer prvega iz 18. minute, protinapad ali pa pol protinapad Sežancev in pa prekršek Jakupoviča z vlečenjem. Glavni sodnik na dvoboju Tabora in Maribora je bil Dejan Balažič. Balažič ni se odločil za rumeni karton, bi se moral v takšni situaciji? Da, moral bi se, ker tukaj gre za nesramno vlečenje, ker enostavno sploh nima niti možnosti igrati žogo in ga želi prekiniti in taka nesramna vlečenja se morajo kaznovati. Ni dovolj samo ustno opozorilo. Nič najbolje, da gremo kar naprej, ker se mislim, da smo hitro razrešili. Ja. Ja. Tabor Maribor, ostajamo prekršek igralca Tabora, Haliloviča, ki je prejel rumeni karton, relativno zgodni fazi tekme, rušenje s hrbta. Sežanci so bili malce jezni, zato ker je to njegov četrti rumeni karton in ne bo igral najpomembnejše tekme sezone. Zdaj tale zorni kot razkriva nekoliko več ja, kot tisti prejšnji. Ne? Ja. Torej, v tem zornem kotu se vidi, da gre za kar močen nalet s hrbta in tukaj se strinjam, da je rumeni karton korektno pokazan. Je pa to tudi neumnost igralca, ker je žoga bistveno previsoka in se vidi, da gre vratarju v naročje, tako da sploh ni potrebe po kakršnem koli stiku. Mogu bi se samo zaustaviti ali pa narediti maksimalno, kaj se da, da do tega trka ne pride, on pa nekakor igralec kot da želi iti do konca in taki trki s hrbta niso prijetni, tako da to lahko tudi fanta potrdita. Sploh, ko gleda za žogo in... Damir, ne, ona dva sta na strani Reča Črnega, po pozicijo v Braniljski. Zanj je to verjetno ni karton, ne? Vseeno se mi zdi, da je tu res. Je rumen karton... Je malo pretiral. Malo je pretiral v situaciji, se mi zdi, da vsakič, ko gledamo, ja, da ga z večjo silo udarite, da je ja, malo nepotrebno. Tu, če bi sprejel tu, da bi bila nevarna situacija. To je gol, kaj je nevarna. Ipot nekaj, gol, ste. Tabor Maribor, 73. minuta, še en prekršek imamo. Nevarno je igral Guerico, ne? Zdaj, ali je to za rumeni karton v 73. minuti, ob predpostavki, da je enega tudi že imel iz 35. minute. Pa Baje tisti vstopil v drugem polčasu, pa poglejmo si. Pohodil ga je, počasen posnetek. Ja, to je spet, sodniki za take štarte imajo navodilo, da se pač sankcionira z rumenim kartonom. Tukaj nekakor ni nobene obetavnosti, ker gre žoga
proti avtu, torej iz tega bi lahko nastalo maksimalno umetavanje. Torej, tukaj, ko pogledamo v živo, nimaš tega občutka, da karkoli prepreči in zdaj verjetno, če bi sodnik imel točno tak pogled, ko ga imamo mi in ko vidiš, kako je bil natančno, pa stranski sodnik blizu. Vse mislim, da je stranski takoj pokazal, da gre za prekršek, glede na to, da je dvignil zastavico. Pri drugem rumenem kartonu spet iščemo res tisto, da je nedvoumno čisto, tako da tukaj verjetno po navodilih bi bilo bolj primerno dati ta karton, ampak spet v kontekstu tekme vedno je treba gledati. Zdaj govorimo samo o izločenju, o tej določeni situaciji. Torej, navodilo jasno je, da se take stvari kaznujejo z opominom. Zdaj treba je pa vedno gledati celo tekmo, kot celo pakungo, kaj se je skozi tekmo dogajalo in ne vidim niti neke pretirane reakcije glede samega štarta. Tako da, še enkrat, teaching material, torej definitivno je navodilo, da to mora biti opomin. Ni pa to nobena napaka, večja napaka sodnika v tem primeru. Zdaj, tu se lahko pogovarjamo. Zdaj, če gremo tako, da to ni večja, pa govorimo o čistem štartu, imamo problem. Okay. Tu je potrebno biti dosleden in sodniki morajo biti konsistentni v kaznovanju. No, če bi ga izključil, tu ne bi šlo za napako. Ne, bi bilo absolutno pravilno za drugim opominom. Vidimo pa, da nima takega pogleda, kot ga imamo mi iz kamere, ker ko gledamo posnetek iz tega kota, ki ga gleda on. Gori, ko zakrije ste. Jaz mislim, da mu jaz desno nogo zakrije. Ja, nima tako jasnega pogleda kot mi in verjetno potem tudi za voljo tega pride do... Sodnik je dobro postavljen ali je predaleč? Mislim, da je okej, ker dejansko, če se približaš tam, če se zelo približaš tej situaciji, v nadaljni fazi potem lahko izgubiš predložek v kazenski prostor, ker je potem vitalno, tako da... Ampak prvi pomočnik pa ima dober pogled, dobro pozicijo. Ja, in tukaj bi mu lahko on tudi pač povedal svoje videnje, dolžan je povedal, zdaj očitno tudi to bilo pomanjkljivo in se je pomočnik zadovoljil samo s tem, da označi, da gre za prekršek in nič več kot to. Ja. Dejan Balačič, glavni sodnik Matej Žunič, prvi pomočnik Grega Kordeš, drugi pomočnik na tele tekmi. Je pa zagotovo spodbudno to, da s treh tekem nismo imeli nobene situacije, generalno gledano nekako dober krok tudi, kar se sojenja tiče. Ja, zdaj imamo še zadnji krok, ker je praktično razen ene tekme, vse druge odločajo o marsičem, o evropski zadnji vozovnici, potem... Ker odgovorna naloga. Ne, derbi za to, kdo gre v dodatne kvalifikacije in pa ne nazadnje tudi še vedno boj za to drugo mesto, ki zdaj prinaša pauzo v drugem predkrogu. Je. V prvem predkrogu pa se vključiš v drugem predkrog. Tako. Ja. Zato bomo Damirja vključili že v Kopru po zadnji tekmi in takoj nekatere zadeve razčistili. Zadnje tekme, ki se igrata v večernem terminu v soboto zvečer v Kopru. Damir, odpočite si do zadnjega vikenda, ki je še pred nami. Bom. Hvala lepa. Hvala lepa za nocoj. Poglejmo pa si, kaj se je dogajalo še drugod po naših nogometnih igriščih. V drugi slovenski nogometni ligi spremljamo oster boj za končno prvo mesto in neposredno uvrstitev v prvo ligo Telemach. 29. krog je postregel z novim preobratom, najprej pa preverimo rezultate. Bilje, Primorje in Beltinci so prišli do zmag v gosteh, doma pa sta slavili samo Ilirija in zdaj znova vodilna Rogaška. Na tekmah Nafta Dob in Triglav Dekani navijači niso dočakali golov. Aluminij je s podrsljajem na domači tekmi s Primorjem, ki v zadnjih tednih kroji usodo vodilnih ekip druge lige, predal vodilno mesto Rogaški, ki je doma ugnala Krko. Obračun v Rogaški, ki je bil zadnji domači za slatinske nogometaše v tej sezoni, je v 58. minuti odločil Emanuel Mihalič. Rogaška je sicer od 17. minute naprej igrala z igralcem več. Varovanci Oskarja Drobneta imajo pred zadnjim krogom dve točki naskoka pred Aluminijem, za tretje mesto pa se borita Krka in Ilirija. Tudi na sredini lestvice se bo v zadnjem krogu odločalo o končni razvrstitvi, borba za obstanek pa je že nekaj časa odločena. Prvi strelec druge slovenske nogometne lige je še naprej Matej Poplatnik iz Ilirije, le gol manj pa ima vezist Aluminija Nik Marinšek. V zadnjem krogu bomo na sportklubu pospremili obračun Krškega in Rogaške.
Preverimo še situacijo v ženski ligi. Mura je v gosteh 3-0 premagala Ljubljano in potrdila 10. naslov ter letošnjo dvojno krono. Že dan prej je Olimpija s 5-1 ugnala Radomlje, Krim pa je s 3-2 premagal Cerklje. Mura ima tako pred zadnjim krogom 5 točk prednosti pred Olimpijo, v zadnjem krogu pa nas čaka še zadnji derbi v tej sezoni, ki ga bomo pospremili na Sportklubu, ko bodo igralke Mure na Fazaneriji dvignile pokal za državni naslov. V boju za prvo strelko ima na vrhu izjemno prednost Ana Milović, ki je dosegla 51 golov. In Ana Milović je tudi najigralka po izboru, tako da čestitke tudi najboljši strelki ženske nogometne lige. Zdaj pa na fantasy. Jaka Kozmelj, drugi del. Ja, še enkrat dober večer. Damir je dal prej dobro istočnico, rekel je, v zadnjem krogu se bo na vsaki tekmi za nekaj igralo, ne? Igralo pa se bo tudi v naših fantasy ligah in to za res lepe nagrade, sploh v tisti najpomembnejši ligi, torej ligi sezone, kjer se borijo doma, kjer se borijo igralci za Telemachov televizor, za nogometni izlet. Skratka, kmalo bomo videli, da je situacija res zelo napeta. Miha in Dejan se za to seveda ne borita. Tudi sam, na žalost, ne. Ampak imam pa vidim, da Dako, ja. Ne. Pridemo do tega. Aha, pridemo. Okay. Birlin Dako, tisti, ki ga imamo kar pridno, mislim, da večina nas v naših fantasy ekipah, hat-trick hero so ga poimenovali tudi pri Muri in tudi v našem fantasy krogu je bil najboljši posameznik Franko Kovačević. Govorili smo o njem prejšnji teden, konstantno dober na zadnjih tekmah. Enako velja za Aljošo Matka, tudi Denis Popović v zadnjem obdobju pridno zbira točke. Luka Baš pa je presenečenje iz Radomelj. Kdor ga je v tem krogu zadev in njegovih 11 točk, res iskrene čestitke. No, zdaj pa pridemo do tele lige, kjer se bo res kresalo vse do konca sezone. Ena tekma je še ostala, razlike pa med prvim in petim mestom takšne. Tule bo šlo na nož, tule bo zdaj vsaka poteza pred zadnjim krogom pomembna. Če ima še kdo trojnega kapetana, če ima še kdo bench boost, je v prednosti, skratka, fantje in dekleta, sicer na tej lestvici ni dekleta, ampak so blizu vrha, se bodo resno udarila. Sam Dejan, prej si me vprašal, sem 10, tako da na vrh ne morem več, ampak sem kar zadovoljen s svojim rezultatom. Top 10, a? Prosim? Top 10. Top 10, to je solidno, zelo solidno. Sem pa pripravil tule še eno ekipo, ta ni moja, ampak je od enega zagretega fantasy igralca, da sedi tam povsem na koncu. Mitja, si pred Miho na lestvici. Ja, ful, težko, res. Ja. Ja, tudi čestitke. Klepač, trojni kapetan. Ja, ker drugače sem se spraševal, kako 15, ne? Ja, trojni kapetan. Klepač je tačen igralec, ki ne veš, ali se zbudi na levo, na desno nogo. Onako, daleč najboljši, ali daleč najslabši. Pri njemu umestnega ni. Že proti Mariboru sem ga dal za kapetana in je imel v prvem počasu lepo situacijo. Še res, ko je v formi, je res zelo zanimiv igralec. Kaj pa, če bi potegnil črto pod svojo fantasy sezono, si bolj tam pri dnu lestvic? Ja, nič novega. Kaj. Ampak ta krok je pa zelo dober, vidim. Ta krok je lepo zadev, ampak moramo tudi malce stopiti v bran. Mitja ima namreč pravilo, ki ga fantasy nogometaši oziroma fantasy igralci ne spoštujemo. Nekako si na začetku sezone zbere igralce, na katere stavi in pri njemu ni dnevne forme in forma iz kroga v krog. On izbere igralce, Iličiča je imel, mislim, da še prejšnjo kolo, skoraj da noter. Verjame. Lepač in Kovačević so prišli 3 kole, vsi ostali so cel zimski del so. Ja. Zanimiva taktika. Miha, morda tudi zate naslednjo sezono, da se vsaj nekaj podobnega. Ja, sej je zelo podobno. Ja, da se podobnega nekako lotiš. Dejan, tak rok sem te premagal v točkah. Končno, končno po 2 mesecih. Na tistih 140 točk podlage, koliko je že razlike, še malce zraven. Mene zanima, če tisti Matic B, Matic Burazer. Ne, ni. A? Ni. Ni. Od vseh nas ustvarjavcev daje pod prečko, sem vas letos. Bravo. Bravo. Aplausno odprte scene. Hvala, Jaka. Pred zadnjič. Še enkrat ti ostane. Gremo na pare zadnjega kroga.
Poglejmo, kdo s kom in kdaj. Nekaj smo tudi že omenili. Začeli bomo že v petek v večernem terminu v Novogoriškem športnem parku, kjer se bo borilo za teoretični obstanek. Jasno, tisti, ki bo srečanje izgubil, bo izpadel iz prve lige. Tabor je zaenkrat v slabšem položaju zaradi enakega števila točk z Gorico, ampak slabši je v medsebojnih, kar pomeni, da če gremo po vrsti, Tabor rešuje zgolj in samo zmaga v Gorici, rešuje deloma, to bi prineslo dodatne kvalifikacije, kot zadeve zdaj stojijo z Aluminijem za obstanek v prvoligaški druščini. Olimpija Celje, Olimpije ta tekma ne igra prav veliko, Celjani potrebujejo točko, da si zagotovijo drugo mesto, samo v primeru seveda, da bo tudi Maribor odnesel vse tri točke proti Bravo. Zdaj, Maribor torej potrebuje polni skupiček proti Bravo. Bivši ekipi, veš koga? Mislim, da Jake Biola. Jaka, spomini na Bravo? Lepi, lepi. Mladinski, kadetski še, ampak je zelo lep. No, super. Malo kdo se spomni, da je Jaka igral za Bravo, ja, se ga v Sloveniji spominjamo iz Velenja. Ja, ampak Grabič in Arnold sta bila oba moja trenerja v nekem obdobju v kadetski mladinski ekipi. Ja, krasno. Ja. In pa jasno še tista večerni dve tekmi, Radomlje, Domžale, govorili smo že veliko o tem, Radomljani ne morejo ne gor in ne dol, Domžalčani pa na nek način rešujejo tudi evropsko vozovnico, trenutno so četrti in so v boljši situaciji od Koprčana. Zdaj, če bo Koprčani boljši proti Muri in če bodo zmagali, potem potrebuje tudi Domžalčani vse tri točke. V sprotnem primeru se lahko zaplete, zlasti za ali Domžale ali pa za Koper, kot rečeno. Še beseda dve o reprezentanci, to ne smemo zamuditi, še mesec dni Jaka do tekme s Finsko, tri dni kasneje Danska v Stožicah. Vem, da imate še tri kroge v serije A, ampak misli, da že zatavajo na naslednji dve tekmi. A ja, definitivno. Sezona je dolga. Tako je, Mitja rekel prej, že vsi malo čakamo dopust, ampak je to najbolj pomembno, da ostanemo z glavo zdaj do konca res, ker se mi zdi, da sta dve najbolj, najbolj pomembni tekmi pravzaprav na koncu sezone. In, ja, dopusta bo pa bolj malo, ne? Pa dobro, dopust bo prišel po tistih tekmah, isto bo, ampak normalno vsi moramo priti pripravljeni na tekme, da z glavo tu in vem, da bomo tudi, mislim, da vsi zdaj imamo resen skupni cilj, ki da ga res uresničimo in da naslednje leto, da gremo na Euro. Vem, da bomo vsi pred... Jasno, hitro bo, dobra, hitro bo šlo, ja, hitro bo šlo skozi. Tekme bo prišla ena za drugo in ja, vem, da bomo pripravljeni si že za te dve tekme, ki bo to tudi zelo pomembno. Finska Helsinki, potem pa pričakujemo vsi skupaj z Dansko verjetno polne Stožice. Ja, mislim, da bo vse kaže, da bo se že nekaj kart razprodalo, tudi, da, ja, da se bo navijalo, no, da bo navijaško vzdušje bi bilo zelo lepo in sem prepričan, da bomo pravi na tekmi in odnesli dober rezultat. Mogoče še en skok, pa vem, da se od spominov ne živi, ne? Se pa radi spominjamo tudi vašega zadetka, Jaka, iz Katarja. Mislim, da ga bomo zdaj lahko še enkrat tudi videli, zadetek Jake Biola na... Proti Hrvaški na... pripravljali tekmi v Katarju. Zdaj, včasih rečemo, mreža se je zatresla, v tem vašem primeru se ni. Kako ste sami doživeli ta trenutek? Šel je Jaka na to, pod prečko. Prvi gol za reprezentanco, normalno lep spomin, ampak upam, da bom zdaj kakšnega bolj pomembnega dal, to je vlase eno prijateljska tekma. Da... Ti si Polinus igral, ja, stav gol. Sada Kurtiča. Sem videl, da je mam se mogel. Ne. Če bi falil, bi bila druga pesem. Kaj ti izrekl? Ne, ampak normalno, da zdaj kvalifikacije so druga stvar. Proti San Marino je bilo dvakrat blizu, hura, dobro brano golman, nisem pričakoval od njega to, ampak zdaj bolj pomembne tekme pridejo, ja, upam, da mi tudi tam uspe. Mm. Mitja, za zaključek, tvoj občutek glede Slovenije, je čas za veliko tekmovanje? Ja, če sem to že rekel pred kratkim, da ja, in kot rekel Jaka, žoge zdaj hodijo not, prej so šle ven in imamo pozitiven moment in mislim, da Danske rano na domačih tleh, noben ni favorit proti Sloveniji, tam s Finsko zna biti neugodno. Ne?
Nič, z Miho sva samo za 25 minut, 24 zgrešila cilj, ampak zelo prijetno je bilo v vajni družbi, tako da nam zagotovo nihče ne bo zameril. V vsakem primeru, hvala lepa. Hvala lepa. Hvala vema, da sta si znova vzela čas. Kam naprej, Mitja? Kam naprej? Na pico in... Jaka? Moram zavoditi, ne, smo trening jutri. In na Union Radler pod Penarko. Sponzorski moramo zdaj, sponzorski Jaka in ga spet, daj. Jaka mora pa v Viden. Ja, v Udineze. Hvala lepa, spoštovane dame in cenjeni gospodje, tudi vam seveda, da ste vztrajali z nami. Mi bomo vztrajali še enkrat, prihodnji teden nas čaka zadnja oddaja, v kateri bomo pravzaprav govorili kar veliko tudi o aktualnih novih državnih in pa pokalnih prvakih, ne še tako aktualnih. Ne pozabite, v četrtek Slovenija, Srbija, Evropsko prvenstvo U17 prenosom na Sport klubu, petek zvečer Tabor Gorica, vroče bo v Novi Gorici in potem v soboto še vsa preostala srečanja. Mi se bomo s studijskim delom družili na tekmi v Kopru na Bonifiki, Koper, Mura. Lep pozdrav pa v imenu ustvarjalcev oddaje. Pod Prečko. Lahko noč.